petih programov, projektov oziroma pobud strani vas, strani posameznik oziroma organizacij, ki delujejo v Medvodah. In sicer bo gospod Žiga Okorn, Skuda Fofite, predstavil projekt Medvoško gledališče na prostem. Gospa Mojca Sfiligoj z domačije Prlenart bo predstavila kratek pregled dogodkov prejšnjega leta in napoved njihovega programa za letošnje leto. Gospod Matej Moran bo predstavil pobudo o izobraževanju o marketingu za medvoška kulturna društva. Gospod Gregor Rozman bo predstavil projekt Branja drevesom. Gospa Zvonka Simčič pa projekt v naročju naravne in kulturne dediščine, torej projekt LAS. To bo prvi del večera. V drugem delu večera pa bo možno za vaše vprašanja in za odprto debato. Odprto, ampak organizirano debato, kot je Sabina rekla, je situacija pač taka, kot je, tako da bomo mogli kombinirati vprašanja z vaše strani, s te strani, z odgovori in tako naprej. Ampak mislim, da nam bo uspelo. Vabljeni ste, seveda zelo ste vabljeni, da kateremukoli od gostov in prisotnih postavite kakršnokoli vprašanje, izpostavite kakšno svojo skrb, zelo ste pa vabljeni tudi, da prispevate kakšno svojo idejo. Kot je Sabina že omenila, do takrat samo prosimo, da ugasnete svoje mikrofone, da ne bo kakšnega motečega šuma. Zdaj bi pa besedo kar predala gospe Tatjani Avsec, vodi obočje izpostave JSKD Ljubljana okolica, ki seveda vključuje tudi našo občino. Gospo Avsec smo prosili, da predstavi delo in programe javnega sklada RS za kulturno dejavnost, ki so na voljo tudi vsem aktivnim na področju kulture v Medvodah. Spregovorila bo tudi o tem, kaj lahko JSKD nudi našim kulturnim društvom. Še enkrat ste naprošeni, da vprašanja, ki se vam bodo porodila v tem prvem delu večera, prihranite za drugi del. Zdaj pa gospa Avsec, besedo predajam kar vam. Prav lep pozdrav vsem. Hvala za tole povabilo in čestitam Zavodu Sotočje tudi za organizacijo, kajti lepo se je srečati tako, po tako dolgem času v živo, čeprav v omejenem številu, pa vendarle nekako daje to upanje, da bo kmalu tudi drugače. Natanko leto dni je, odkar smo, odkar se je ustavilo življenje, bi lahko rekli, skratka, smo obstali in ostali brez večina našega programa, naših prireditev, načrtovanih prireditev za leto 20. Mislim, da je bil ravno 9. marec, se pravi čez nekaj dni, bo leto, ko je bil dan pred organizacijo naše, pred izvedbo našega otroškega folklornega srečanja Komlinček ropoče v Sori, ko smo morali to ustaviti in potem smo verjeli, da bo to pač kakšen mesec in bomo spet začeli, pa vendar je žal tako, da očitno še vedno nekako izgubljamo še eno sezono, tako vsaj pač zgleda, da tudi to pomlad bomo ostali brez naših prireditev, brez naših društev, živih prireditev, brez naših preglednih srečanj. V letu 2020 smo nekako uspeli od 18 siceršnjih prireditev, se pravi, ponavadi imamo 18 območnih prireditev, ki so na območni ravni, smo jih izvedli 5 v tistem času, ko je bilo to še mogoče, se pravi v prvih dveh mesecih in na koncu pač v drugih jesenskem času. To so bila literarna prireditev, literarno srečanje, srečanje plesnih skupin, srečanje ljudskih pevcev in godcev, pa likovna dejavnost, pa filmsko srečanje smo uspešno izpeljali. Nekaj smo potem izvedli tudi preko Zooma, preko pač nadaljavo, nekaj pač naredili smo kar nekaj tudi izobraževanj, pogovorov s kulturnimi društvi, skratka v drugi polovici leta moram reči, da smo se učili pač te
vsi tudi te tehnologije, uporabe Zooma, teh raznih srečanj na daljavo in podobno. Tako da žal največjo škodo so tukaj utrpela seveda društva, naši ustvarjalci, predvsem tista društva, ki so vezana na skupne vaje, se pravi skupine, kot so najštevilčnejše so pevski zbori, tako otroški kot odrasli. V lanskem letu so odpadle vsa ta pregledna srečanja, vse revije, vse folklorna srečanja, oboja folklorna srečanja, se pravi otroška in odrasla, gledališka srečanja, zopet otroška in za odrasle skupine. Skratka, mislim, da je tukaj pač precej nekako škode za društva, za ustvarjalce, kajti vemo, da nekako je potrebno veliko časa, predvsem, če vzamemo pevske zbore, da zbori, ki ne vadijo in ne delajo eno leto, se morajo nekako potem na novo postaviti v času, ko zopet začnejo. Tako da je seveda veliko škode, no, so utrpela ta društva. Pogrešali smo njihove nastope, njihove produkcije na odrih, pogrešali smo odre, aplauze, priklone, nasmehe ob zadovoljno opravljenem delu vseh ustvarjalcev. Skratka, nekako zelo v tem duhu je minilo pač leto 2020, ampak ves čas z prisotnim upanjem in vero, da bomo zdaj ponovno začeli. No, kot rečeno, žal tudi to sezono izgubljamo. Zgleda, da bomo izgubili še eno sezono, še eno leto. Vemo, da so največ naših preglednih srečanj na vseh področjih dejavnosti izvedeno ravno v pomladanskem času sicer, a ne? Pa tudi, če se jutri to odpre, bo verjetno pač ne bo to izvedljivo, ker bodo seveda skupine potrebovale nekaj časa in precej časa verjetno, zato da se bodo znova postavile in da bodo znova začeli vaditi z vajami in z delom. Tako, mi smo se na Javnem skladu za kulturne dejavnosti na naši območni izpostavi Ljubljana okolica, ki jo mogoče samo daš prvi slajd, samo za obnovitev vedno nekako spomnim na tole našo čudovito rožico, ki obsega, ker je naša izpostava zelo obsežna in pač obsega 9 občin, ne? Tako da vemo, da če govorimo o območnem srečanju, to pomeni srečanje kulturnikov ali pa skupin iz vseh 9 občin na določenem področju dela. Ne? No, in Medvode je le ena od cvetnih listov te rožice in seveda je pa največji in ker ima največ društev, največ dejavnosti, največ pač sekcij in tako naprej. Tako da to samo za osvežitev, da vemo, kaj je območna izpostava Ljubljana okolica, katere del so Medvode. Potem pa lahko gremo naprej. Zdaj v letošnjem letu smo se mi fokusirali glede na vso to stanje, ki je, smo se predvsem osredotočili na to, da preko Zooma, preko nadaljavo, pač spletno, nagovarjamo čim več naša društva, naše skupine, s tem, da jim nekako ponujamo razna izobraževanja, ki so izvedljiva seveda po Zoomu in pa motivacijske pogovore na vseh področjih ljubiteljske kulture. Tako da v letošnjem, do sedaj, se pravi januar, februar, smo uspešno izvedli že folklorno, malo šolo folklorne dejavnosti, pogovore z strokovnimi
vodi teh folklornih skupin z Tomažem Simetingerjem, ki je eden največjih strokovnjakov na tem področju. Tako to je bilo uspešno izpeljano, potem gledališka delavnica z Majo Goal Štromer, kjer so pisali koronsko-huronske dialoge, tukaj gre za gledališke pisave. Potem, aha, a lahko? Kar jaz zdaj... Ne, samo nazaj. Ja. Ja, slide, prosim, ja. Potem imamo, še vedno teče songwriting, delavnica, pisanje besedil za uglasbitev s Katarino Jovančič. No, na planirane zdaj v marcu, nekaj razpisov smo že dali ven, nekaj jih še bomo. Se pravi, marec bo bolj posvečen zborovski dejavnosti, kjer bomo nekako organizirali pogovor s Petro Grasi, to je v sodelovanju tudi z izpostavo Škofja Loka. Naj zveni dirigentska cesta, ki bo 9.3. Tukaj imate pač datume navedene. Potem zbor, pogovor tudi z Damjanom Močnikom, enim največjim zborovodjem v slovenskem prostoru, tudi o izzivih v tem koronskem času, kako delati. Vemo, da nekateri zbori celo poskušajo nekaj delati preko spleta, se pravi, imajo neke sekcijske vaje in tudi to se da, seveda pa to ni nikoli enako kot v živo, ampak bistveno je, da se nekako vzpostavlja stik z pevci, da se ohranja motivacija z ustvarjalci in da nekako ne pozabijo na to, kljub vsemu, da pač ne morejo delati tako, kot bi želeli. A ne? Potem na likovnem področju, no, ta čas je sicer, kot sem rekla, manj naklonjen tem dejavnostim za večjim številom udeležencev ali z večjimi skupinami, medtem, ko je bolj naklonjen pa likovni, literarni dejavnosti, tudi filmski dejavnosti, tako da te zadeve nekako lažje potekajo tudi nadaljavo, ker so bolj individualistične in tako da nekako je tukaj več. Potem tudi v okviru likovne dejavnosti imamo v planu tole izobraževanje oziroma predavanje z Nušo Lapajne Čurin, ki je strokovna spremljevalka, pa plesni posvet za plesne pedagoge. Potem v naslednjih mesecih pa potem planiramo še za otroške in mladinske pevske zbore, otroške gledališke skupine in lutke pa in na področju filma. Tako nekako želimo zaobjeti celotno dejavnost z raznimi bodisi izobraževanji, bodisi pogovori z nekimi strokovnjaki z teh področji, ravno s tem namenom, da ohranjamo stik, motivacijo in da nekako omogočimo mogoče malo ta mehkejši prehod potem na odre, v življenje, ko se bo to seveda sprostilo. To je to od območnih srečanj, teh naših vsakoletnih, tradicionalnih, strokovno spremljenih srečanj na vseh področjih, ki jih pač organiziramo na vseh področjih dejavnosti. Bomo letos lahko izvedli literarno, kot se nekaj pač to nekako lažje, ker lažje poteka tudi preko spleta. To bo v tem mesecu 23.3. imamo že prijave in nekako je že vzpostavljeno. To bo potekalo bo pa na Zoomu. Potem likovni razpis smo poslali po vseh osnovnih šolah, to v objemu zvoka in slike. To je tudi že tradicionalni projekt v sodelovanju z Radiom Slovenija, tretji program, kjer spodbujamo otroke k slikanju in ustvarjanju na osnovi poslušanja radijskih iger in s tem nekako želimo oživljati tudi to področje, ki je v tem našem času vedno bolj ob vsej tej tehnologiji so radijske igre kar malo v ozadju, pa vendarle, se pravi, tukaj smo pozvali vse osnovne šole za k sodelovanju, mentorje, likovne pedagoge, da spodbudijo svoje učence k ustvarjanju, pa tudi seveda mentorje raznih društev.
moram reči, da dve leti nazaj je bila zelo uspešna razstava tukaj prav v jedru, kjer je bilo veliko udeležencev iz osnovne šole Preska in pa iz kulturnega društva Zbilje, tako da je bilo čudovit odziv. Potem no, likovna razstava za odrasle, tudi ta je nekako izvedljiva, tema je znana, že likovnike smo tudi obvestili, videz tipnega, v okviru tega bomo organizirali tudi še strokovno predavanje na to temo, da bodo lažje nekako pristopali k ustvarjanju in razstava se bo odprla 30.9. v Dolu pri Ljubljani, kot že nekaj let doslej. To je to, kar lahko rečemo, da je zdaj otipljivo in da bo izvedljivo. Vse ostale, zopet revije, srečanja, folklorne, na področju folklorne dejavnosti, pevske dejavnosti in gledališke dejavnosti, pa bomo pač prilagajali glede na situacijo, trenutno situacijo, glede na to, kako se bo to sproščalo in kakšni bodo pogoji za to. Seveda vse območne revije odpadejo v tem smislu strokovnega spremljanja, bomo pa nekako na to nadomestili, takoj ko bo pač seveda možno za to, da bomo omogočili skupinam mentorje oziroma namesto teh selektorjev, mentorje ali pa neke strokovnjake, ki bodo prišli lahko v skupino in bodo pač lahko delali, pomagali v procesu nastajanja, bodi si gledališke predstave, bodi si pevskega zbora, skratka. Tukaj se bomo osredotočili bolj v to, a ne, potem pa seveda to svetovanje na terenu in omogočili bomo tudi takoj, ko bo možno, kakršnokoli srečanje ali pa dogodek v živo, se pravi predvsem zunaj, ne, tukaj bodo uporabni večinoma zunani prostori, tako da takoj, ko bo možno, pa bomo v tem obsegu, ki bo recimo pa tudi, če je to pevski zbor, ki zapoje samo eno pesem, ne, ali pa bomo lahko to naredili ali lokalno ali kakorkoli, no, skratka tukaj bomo zelo prilagodljivi in bomo pač iskali možnosti ali gledališko skupino ali karkoli, ki bo izvedljivo zunaj, bomo to zelo podprli in bomo tudi nekako pomagali pri organizaciji. To je to, regijska srečanja seveda tudi odpadejo, ne, ker so vezana na območna, bo pa nekaj državnih prireditev prilagojenih in sicer računamo na državno srečanje gledaliških skupin s tistimi skupinami, ki so bile že prijavljene recimo v leto 2020, pa je potem to odpadlo, ali pa skupinami, ki morda delajo tudi sedaj, pa se bodo lahko prijavili tako preko, da posnamejo svojo predstavo in jo potem pošljajo in jih bojo potem si ogledali selektorji in tako naj bi bilo potem v septembru ta državno srečanje v Postojni v živo, če bo seveda možno, če ne, pač kakorkoli drugače. Nekaj ocene bodo, enako tudi pri folklorni dejavnosti se bodo folklorne skupine lahko na nek način posnele, pa bodo potem poslale to v selekcijo in se potem vseeno naredi nek izbor in pa nek dogodek, kakršnokoli že pač bo. Potem tako, no, skratka, tle smo zelo prilagodljivi, čakamo, kako bo in bomo pa ves čas tu in seveda tukaj je zelo, bodo dobrodošli tudi vaše inicijative, vaše pobude, vaše želje, skratka, veste, kje smo in se obrnite na nas, če imate kakršnokoli željo ali pobudo ali možnost po predstavitvi česarkoli. Zdaj pa gremo še na teden ljubiteljske kulture. Teden ljubiteljske kulture je letos
od 21. do 30. maja, tako kot vsako leto, teden, ki je vseslovenska kulturni festival. Fokus bo letos na literarni in inštrumentalni dejavnosti, in ker je Jurčičevo leto in Ipavčevo leto, to je Josip Ipavec, se pravi 140 let smrti Josipa Jurčiča in 100 let smrti Ipavca, tako da bomo nekako se usmerili v to. Seveda pa tukaj se društva prijavljajo kakršnekoli tudi svoje projekte, dogodke, ki jih potem prijavljajo v našo skupno aplikacijo, v skupne prijave, ki se potem tudi skupno obvešča. V tem sklopu tega tedna ljubiteljske kulture bodo organizirani vsi državni festivali na področju literature. To je Sosed tvojega brega za literate, ki pišejo v tujih jezikih, potem v zavetju besede, skratka Urška za mlade literate, skratka vsi te JSKD-jevi festivali, ki se sicer odvijajo skozi celo leto, bodo nekako skoncentrirani v tem času. Potem pa tudi na področju instrumentalne glasbe pa bo festival komornih inštrumentalnih skupin. Mi bomo še na to temo pošiljali skupinam tudi razpise, da se prijavijo, da se posnamejo, da delajo mogoče na temo Ipavčeve, da se glasbe in tako naprej. Skratka, kar pa mi kot izpostava delamo v okviru tega, je pa tudi nekaj zelo, zelo zanimivega, in sicer literarni filmček, kjer smo bile pozvane vse območne izpostave v Sloveniji, da izberemo najboljše, kar imamo na področju literature, ki, se pravi tiste literate, ki so že bili nominirani na državne ravni in tako naprej. In bomo posneli en kratek filmček z 4 literati, ki bodo brali svoja besedila, in od teh sta kar dva iz Medvod, to sta Gregor Rozman in Matej Cigale. Tako da se veselimo tudi tega nekega ustvarjanja preko Zooma, snemanja. Mislim, že imamo nekaj posnetkov in je prav luštno. Tako, skratka, pozvani boste vsa društva, vse skupine, da lahko prijavljate tudi svoje programe. To bi bilo to. No, in zdaj ena največja stvar, ki jo pa pripravlja naš JSKD že 3 leta, verjetno to zboroljubci ali pa tisti, ki se ukvarjate z zbori, to že poznate. To je največji mednarodni zborovski festival Evropa Cantat, ki se bo odvila v juliju od 16. do 25. julija. In to je ogromen projekt mednarodni, ki poteka vsaka 3 leta na eni od evropskih držav. In letos je nas tudi velika čast, da to pripravlja tudi Slovenija, ki je zborovsko seveda zelo močna država in kvalitetna, zato tudi to tukaj je. In naš javni sklad za kulturne dejavnosti je pač organizator tega in tukaj že 3 leta ekipa dela na tem festivalu. In upamo, da bo izvedljiv. Imamo sicer 3 scenarije, A, B in C, glede na razmere, ki bodo. Je pa že prijave so se že zaključile 15. februarja, tako da je preko 2500 prijav iz 27 držav. To bo šlo še skozi strokovne komisije. No, skratka, festival pa je zelo vabljiv tudi za vse zborovodje, pač tiste, ki se ukvarjajo, ki pojejo, bodi si kot z ogledi koncertov vrhunskih pevskih zborov iz cele iz Evrope, in pa številnih delavnic z zborovodji in največjimi strokovnjaki, tudi, ki bodo izvajali te delavnice, bodo po danskih časih, popoldan bodo pač te koncerti, so pa tukaj delavnice in za začetnike, tako za začetnike, kot tiste, ki so že zelo uveljavljeni. Zraven bo tudi zanimiv spremljevalni program, in sicer tudi sejem zborovske literature, predstavitve organizatorjev festivalov po Evropi zborovskih, potem
fotonatečaj, evo za fotografe, zborovske fotografije, ki se bo postavila v Tivolijo, v tej promenadi zunanji. Tako da, če ima kdo, seveda odprej, to na novo verjetno ne bo mogoče, kakršnekoli fotografije na to temo, se boste lahko prijavili. Potem so pojoči domovi, družinski, se pravi družinsko petje, skratka en kup enih zanimivih stvari se bo odvijalo po celi Ljubljani, pred prizorišče bodo predvsem zunaj, zdaj seveda se je treba po vsakodnevno prilagajati pa iskati vse možnosti, kaj v tem A in kaj v B in kaj v C scenariju, skratka upajmo in želimo, da bi to nekako tudi uspelo, no. To bi bilo to. Zdaj še mislim, da je še en diapozitiv. Aha, no zunaj so zdaj, trenutno so zunaj razpisi za pridobivanje dodatnih znanj za mlade na področju kulturnih dejavnosti. Se pravi, za zaposlovanje mladih do 29. leta. Tukaj lahko sodelujejo, se prijavijo društva, zavodi, skratka tisti, ki delujejo na področju kulture, da dobijo subvencionirano, to verjetno že poznate tudi tam na vašem, da. To je trenutno odprto. Potem pa so tudi razpis za izbor kulturnih projektov, tako kot vsako leto, in pa za izbor kulturnih projektov na področju manjšinskih skupnosti in drugih skupnosti, tako da vse je objavljeno tudi, mi to smo že poslali kulturnim društvom, je pa to tudi na www.jskd.si, kjer dobite vse te informacije ali pa kakršnokoli vprašanje, če imate, se potem obrnete tudi lahko na nas. Takole bi, mislim, nekak povzetek tega, kar se letos obeta, kar je že nekako znano in upamo, da se čim prej vidimo v živo, da se čim prej vidimo na odrih, da čim prej vidimo vaše produkcije spet, ker dejansko bodimo optimistični kljub temu, da je tako. A ne? In to. Hvala. Če imate pa kakršnokoli vprašanje, sem pa tukaj. No, najlepša hvala za vašo predstavitev. Mislim, da se vsi pridružujemo želji, da čim prej vidimo in čim prej zalaufamo. Če ne drugega, pa absolutno držimo pestino, da vam uspe izvesti Europa Cantat kot eden izmed večjih in pomembnejših mednarodnih festivalov v Sloveniji sploh. Tudi verjetno kot zelo lepo obeležitev 30-letnice, ne, bi bil in skratka res mislim, da si vsi zelo želo želimo, da bi bilo to izvedeno. Tako, zdaj pa prehajamo na področje kulture konkretno v občini Medvode in bi predala sedaj besedo županu gospodu Nejcu Smoletu, da spregovori mogoče o kakšnih kratkoročnih in mogoče ne daljnoročnih, no, srednjeročnih načrtih in možnostih za razvoj področja kulture v občini Medvode, kar izvolite, župan. Ja, hvala lepa. En lepo zdrav, dragi sokulturniki. Lepo vas je videti v tistih okenčkih, te tukaj prisotne in tiste tam, Francel se precej trud, pa več Francelno prst vidimo, kakor Francelna, pa Luka, lepo te videti in ostali, ki vas je videti. Dolgo se nismo že videli, dolgo nismo bili že skupaj na nobeni od prireditev, tako kot je gospa Tatjana že lepo rekla. Zelo ste mi dali težko nalogo, jaz mislim, da sicer ne bom čez upravičil, bom skušal biti pa kratek, jaz verjamem, da mnogi boste že tega veseli. Kam plovemo v letu 2021? Danes, tako kot je bilo rečeno, eno leto od prvega potrjenega primera. Eno leto, jaz osebno verjamem, da eno leto nazaj si nismo predstavljali, da bomo ob letu vsorej stvari gledali, tako kot jih gledamo danes, ali pa da jih bomo spremljali, tako kot jih spremljamo danes. Ampak človek je tako trpežno bitje in se prilagodi vse sorte situacijam, tako da se tudi mi prilagajamo situaciji, kakršna pač je. Rad bi moje razmišljanje razdelil pravzaprav na tri
tri podrazmišljanja, bojo kratka, brez skrbi. Prvo je, prvi fokus, ki mislim, da se moramo v letošnjem letu, bom razmišljal samo v letošnjem letu, ker o strategiji pa o neki srednje ročni smeritvi bomo, ko se zadeve normalizirajo, še lažje govorili. V letošnjem letu pa torej tri podstati, na kjer je, po mojem, bo treba biti zelo pozoren. Prvo začnem z vami, ki ste najpomembnejši, torej z prostovoljci na področju kulture. Jaz po naravi, ali pa sodelavci pravijo, da nisem po navadi največji optimist, ampak se veste, pesimist ima pa mrzdaj prav. Ampak recimo temu, no, da sem v tem primeru zmeren optimist. Imam pa eno skrb, ki jo ves čas poudarjam, to pa je, kaj bo z prostovoljci v društvih, ko se bodo enkrat razmere nekoliko sprostile. Zdaj, jaz tudi izhajam iz društva, jaz sem tudi po duši kulturnik in mi je jasno, tako kot je Tatjana že rekla, da so dejavnosti, ki so zdaj lahko vsaj približno delale, pa so dejavnosti, ki zaradi svoje specifike zelo težko ali pa sploh niso mogli nič delati. In posebej me skrbi za pevske zbore, posebej me skrbi za gledališke sestave in tako naprej, skratka, za vse tiste, ki imajo za to, da pri katerih je neka stalnost zelo pomembna komponenta tega, da se držijo skupaj. Sploh, če pogledamo naše pevske zbore, kjer je mrsik, da je tudi zelo pomembna in dobrodošla tudi socialna komponenta tega druženja, me je zato kar nekoliko strah. Zdaj, ena mikrodobra novica, ki je odkoliko ni več novica in jo vsi veste, je ta, da sredstva za kulturo se niso zniževala, da bomo vezano na razpise skušali se dogovoriti, da bomo upoštevali produkcijo leta 2019, ne leta 2020, ker leta 2020 je bilo bolj malo, zato da bojo tiste sredine, ki so bile močne, ki so delale lahko s to forco, vse vzpostavile ponovno, ko bodo razmere to dopuščale. Predvsem se mi zdi pa zelo pomembno, da bomo pripravili nek medvoški odgovor na COVID. O tem zdaj filozofiram po mojem že ne 14 dni vsakmu, ki me je pripravljen ali pa prisiljen poslušati. Včeraj smo se o tem pogovarjali s starejšimi v Medvodah, ko smo delali en osnutek strategije za starejše, pogovarjali smo se s športniki, pogovarjali smo se z javnim zavodom, z direktorjem, strokovnimi sodelavci. Skratka, jaz verjamem, da moramo v Medvodah v pomladanskem času pripraviti en zelo močen odgovor na ta COVID, na to zgodbo tega leta, ki nas je na nek način včasih nekatere že kar potiselna v eno zadovoljstvo te izolacije. Skratka, z maskami smo se že kar navadili, da se lahko tudi malo skrijemo tako in drugače. Tako da tukaj res dajte vsi skušati, prav tisti, ki vas zdaj vidim, da ste tukaj in tamle na ekranu, vi ste opinion makeri v vaših društvih, vi ste tisti motori ali pa včasih osli, ki poganjate pa vlečete vse zadeve naprej in res en tak velik apel na vas, da skušate člane, ki so bili aktivni, zmotivirati, bo težko, ampak dajte jih zmotivirati, da ko bo možno, da res pridejo nazaj. In če postavimo, da bomo prostovoljci prišli nazaj in bomo delali, potem je drug segment, na kjer ga po mojem moramo biti zelo pozorni, je publika. Publika se je tudi nekako kar odvadila teh tradicionalnih dogodkov, nekako se je odvadila tega, da se, pogledajte, da se sploh napravimo, pa kam pridemo, da nismo samo od pasu gor napravljeni za Zoom konference. In jaz mislim, da bomo tukaj pri publiki ravno tako se mogli truditi v bodoče še bolj, kot smo se morali že do sedaj. Veste, in iz tega naslova mogoče en apel, eno razmišljanje o še večjem povezovanju, kot je bilo še več povezovanja, kot je bilo povezovanje do zdaj. Bojim se, da bo mogoče kje kakšna produkcija tudi ugasnila, mogoče še ne v letošnjem letu, ampak v prihodnem. Zato bo toliko bolj pomembno, da se povezujemo in se povezujemo na več nivojih. Eno je povezovanje med društvi, ki ga je premalo, pa si želimo, da bi ga bilo več. Mislim, da tukaj Sabina me bo dopolnila oziroma bo pritrdila, da je eden izmed osnovnih stebrov medvoške kulturne strategije prav povezovanje tudi v bodoče. Drugo je pa povezovanje med profesionalci in pa amateri. Tudi tega si želimo, da bo v bodoče še več, zato da bo kvaliteta tistega, kar bo sproducirano, še boljša. Torej, toliko v publikah. Pri publikah bi jaz mogoče res apeliral, da tukaj bo eno vlogo igral gotovo javni zavod, ampak tudi društva, da se skušamo včasih držati rekla manj je več.
Se pravi, 200 prireditev, ko bo zadeva odprta, nam v resnici po mojem ne bo močno pripomoglo k temu, da bi dubel publike, ampak bo mogli usmišljeno delovati povezovalno, predvsem čim manjkrat se prekrivati. Veste, da je to mogoče ena taka naša rak rana, se nam zna dogajati ponavadi tam od oktobra naprej, da se preveč kulturnih dogodkov pokriva in je praktično nemogoče jim slediti. No in tretji delček mojega razmišljanja gre pa v smeri prizorišč. Tudi tukaj se bom navezal na mojo predhodnico. Jaz mislim, da je pač situacija, v kjeri se nahajamo, nam pokazala, da bomo še nekaj časa morali iskati drugačna prizorišča od tistih, ki smo jih vajeni. Da bodo take ali pa drugačne omejitve po vsej verjetnosti še nekaj časa trajale, tako da tiste najbolj tradicionalne gledališke, pevske oziroma zborovska prizorišča bodo ukrnjena in vprašanje, koliko bodo lahko sprejela sploh gledalcev, zato bo toliko bolj pomembno iskati tudi zunanje prostore. V tej luči mislim, da imamo dobro pridobitev na tržnici, se pravi, da bo ta prostor, prireditveni prostor zaživel. Tukaj sem prepričan, da bomo uspeli skomunicirati, da vsakdo, ki bo želel imeti prireditev, bo lahko dobil termin, bo lahko s pomočjo javnega zavoda tudi dobil nek infrastrukturni suport. Hkrati dejte gledati tudi v svoji okolici, kje boste lahko izvajali prireditve na prostem, ker res vsa priporočila, ki jih dobivamo oziroma vse projekcije, ki jih gledamo naprej, kažejo na to, da bodo vse združevanja v zaprtih prostorih potekala še pod pogoji in ne v takem številu, kot smo bili do zdaj vajeni. Na vmesni čas bomo skušali izkoristiti, kar se da dobro. Zdaj, odkar smo se zadnjič videli, pa do danes v mestnem času se je zgodil en velik napor, ki potem ni bil tako sprejet, kot smo si želeli, ampak vsem mislim, da smo v pripravi dosegali ene temeljite razmisleke in pa nove usmeritve. Veste, da je občina Medvode skupaj z ostalimi občinami Ljubljanske urbane regije kandidirala za Evropsko prestolnico kulture leta 2025 skupaj z Ljubljano. In Medvode, ne vem, koliko ste spremljali, pa bi zelo na kratko urisal, ampak se mi zdi pomembno, smo bili tako občina, ki je nosila pravzaprav enega glavnih projektov, flagship project je bil Eko Village oziroma Eko Vas v Medvodah, to je na območju, Medvoščani boste vedeli, na območju motoplaca oziroma terase na Verju, nasproti občine. Tam smo pravzaprav si zamislili eno kulturno prizorišče v bodoče, ki bo hkrati nagovarjalo vse tisto, kar so smernice današnje, najbolj aktualne smernice, torej smernice trajnostnega, zelenega, urbanega, se pravi tudi trajnostne mobilnosti, prepletene s kulturo. No. Zdaj, Ljubljana sicer ni bila izbrana za Evropsko prestolnico kulture, kar pa ne pomeni, da se bomo temu projektu odpovedali. Tudi tukaj bi vas rad povabil, da skupaj razmišljamo, gremo korak po koraku, ne bodo to dolgi opiči skoki, bodo pa kratki zihr koraki, nekoliko več jih bo, kot bi jih bilo sicer, ampak šli bomo v to smer, da tukaj dobimo še eno kvalitetno prizorišče v Medvodah za vse stvari, ki se dogajajo. Mogoče samo še v informacijo, predvsem tistim, ki uporabljate za svojo dejavnost več kulturni dom Svoboda oziroma kulturni dom Medvode. Ministrstvo za kulturo je odprlo en razpis za vlaganja v infrastrukturo, ki je v lasti lokalnih skupnosti in moram res kaj pohvaliti javni zavod Sotočje pa občinsko upravo, da nam je uspelo v enem tednu pripraviti kandidaturo in smo vložili za skoraj 400 oziroma mislim, da celo če okrog 400 tisoč evrov velik projekt rekonstrukcije kulturnega doma v Medvodah. Vkolikor bo ta projekt uspešen, potem se lahko nadejamo, da bomo letošnje leto v notranjih prostorih izkoristili, da zato, ko bo spet možno prideti noter, bomo tam sedeli neprimerno in spremljali neprimerno pod boljšimi pogoji, torej produkcije v Medvodah. Toliko z moje strani. Vem, da imate najbrž ogromno enih vprašanj, potem imamo tudi eno točko vprašanj, tako da z veseljem odgovarjam. Stvari, ki jih jaz ne vem, pa zagotovo vi Martina, tako da bo Martina pomagala. Evo ga, toliko z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Ja, še enkrat res pozvani, da si vprašanja zapišete, zapomnite in prihranite za drugi del. Zdaj pa v navezavi na to, kar je bilo ravno kar povedano z županove strani, predajam besedo še gospe Sabini Spanjol z Javnega zavoda Sotočje, da predstavi
pa programe zavoda in možnosti sodelovanja v letošnjem letu še ona. Hvala lepa. Jaz bom zelo kratka, ker delovanje javnega zavoda bolj kot ne vsi poznate. Zdaj tukaj imam pripravljeno enih par projekcij, da bote videli našo razpršeno dejavnost, pa tudi, da pridem k temu, k katerim dejavnostim, k katerim projektom prireditam vas vabim, da pristopite. Zdaj si boste lahko tukaj le pogledali tako enih par mehurčkov iz Medvod. In sicer, kot lahko vidite na sredini, ima naš zavod dejansko nekak dve linije delovanja. Eno je, so razvojno naravnani programi z umetniškimi programi, z obraževalnimi programi, na drugi strani so, je upravljanje z objekti in druge podporne storitve. Tukaj štejemo upravljanje s kulturnim domom, z drugo infrastrukturo, iz drugih dejavnosti, pa tudi potem seveda strokovni suport pri razpisih in pri drugih strateških dokumentih in drugih zadevah. Zdaj, če grem kar tukaj le naprej, da se ne bomo tukaj ustavljali, ker vem, da te programe vse že kar dobro poznate. Najbolj so zaživeli pravzaprav kulturni festival, ki je bil vzpostavljen na novo v letu 2017. Potem jesenske serenale spremljate že preko 30 let. Letos je bila ena kulturna akcija Stik, potem zelo lušten sklop projektov lanskega leta, ko smo nekako se vsi seznanili s tem, kdo je bila dr. Branislava Sušnik. Potem smo prišli na občinske virtualne prireditve. In ne nazadnje moramo omeniti tudi, da se dotikamo kulturne dediščine in tukaj je ena razstava, ki je povezana, razstava Fototrio povezana s kulturno dediščino, ki prikazuje naravno dediščino, gradove, dvor in tele. Na temo, v bistvu, ki je bila dost povezana z našim zaprtjem. To ste vse spremljali, zato ne bi zgubljala besed. Sem jih pa tukaj nekako poudarila nekaj, k katerim vedno vabimo vas, da pristopite z svojimi izkušnjami, z svojimi veščinami, da nam daste tudi nove ideje in da pristopite kot soorganizatorji. Na eni strani lahko vidite zgoraj levo izobraževalne vsebine, dnevi dejavnosti, glasbeni večeri, kulturni klepeti. Tukaj se z marsikaterim društvom povezujemo, pa tudi s samostojnimi kulturnimi delavci in drugimi organizatorji. Potem imamo kulturni festival Medvoška kulturna dneva, ki sta tudi zelo povezovalna. Poskušamo združevati, povezovati čim več interesentov. Na prvem mestu bi morala mogoče omeniti občinske prireditve v praznikih, treh državnih in občinskem, ki so res ena dobra priložnost, da pokažemo, kaj znamo po domače. Navezane na obletnice, navezane na razno razna obeležitve in tako naprej. Potem imamo potujočo ustvarjalnico, nov projekt, ki je tudi zaživel. Tukaj predvsem se povezujemo z šolami, pa tudi s knjižnico smo že sodelovali, tudi letos načrtujemo sodelovanje s knjižnico in tudi z vami. In seveda so organizacijam podpora kulturnim izvajalcem, tukaj pa, kot veste, kot ste marsikateri že videli in, kako ne rečem, doživeli, smo marsikateri projekt tudi podprli z naše strani ali z infrastrukturo, z napotki, z nasveti, s čimer vas pač lahko podpremo. Zdaj, če strnem to v en medvoški krog, ja, občinske prireditve ob praznikih so ena zelo lepa priložnost, da vključimo tako ljubitelje, kulturna društva, posamezne samostojne kulturne delavce, druge organizacije in tudi profesionalce. Kot ste videli, delamo veliko krat kombinacijo in nekako poskušamo skozi občinske prireditve tudi predstaviti določene teme. Vabljeni vsako leto, kot večkrat povem, za ideje, da podaste predloge, da poveste, na katero obletnico bi se navezali. Smo zelo odprti, tako da bom rekla kar pogumno. Druga zadeva, ki je zdaj zelo aktualna,
je kulturni festival, za katerega smo se odločili, da letos bo. Bo pa združen z dnevi dejavnosti in potujočo ustvarjalnico. Nameravamo ga izpeljati na prostem in sicer bomo naredili nekakšen krog okoli mestnega jedra, ki ga bo sestavljalo 5 postaj. Na vsaki postaji pa bo na nek, preko iger na nek interaktiven način razložen en pomen besede legenda. Namreč v naslednjih 2 letih poudarjamo tematiko legende med vodami, vodnjake, če lahko tukaj pokažem mogoče, tematiko vodnjaki smo končali. Nastala je ena taka zloženka, kjer je že delno opisana naša raziskava, popis vodnjakov po medvodah. To ste tudi verjetno že videli in spremljali tudi po naših lokalnih medijih. Zdaj pa je aktualna tematika legende med vodami. Raziskujemo legende v smislu pravljic, domišljijskih besedil, v smislu oseb, kdo je legenda, ali kaj je legenda in tako naprej. Ne? Legenda je v končni fazi lahko tudi tist mali okvirček, ki nas čaka ob zemljevidu, ne? Tista legenda. Tako da ja, raziskujemo legende in kulturni festival bo navezan na legende in vabim vas, da pristopite. Bo, kot sem rekla, drugače zastavljen kulturni festival, tako da samih nastopov ne bo, le kakšen posamezen. Vabim, da mi napišete, da me pokličete v nekje 14 dneh, 3 tednih, pa bomo te vsebine tudi nekako zaokrožili oziroma zaključili. Potem glasbeni večeri, tudi tukaj ste že sodelovali, vabljeni tudi še naprej k sodelovanju in medvoška kulturna dneva, ki sta pa, kot smo rekli, 8. februar in 3. december, vezana na ta veseli dan kulture in Prešernov dan. Tudi tukaj vabljeni, da se pridružite, marsikdo od vas je z nami že sodeloval v smislu gledališke predstave, v smislu sodelovanja kot samostojni ustvarjalci. Tudi tukaj vabljeni in seveda vsako leto vas pozovemo k predlogom za sodelovanja, kjer vas vabim, da pridem, da mi oddamo naš letni plan, da nam predstavite svoje predloge glede sodelovanja oziroma, če potrebujete podporo tudi z naše strani. Torej, kot sem rekla, ne bom dolga, zato zaključujem. Najlepša vam hvala, da ste se odzvali. Zelo vesela sem, da vidim tukaj predstavnike skoraj vseh društev, tako da lep pozdrav na drugo stran ekrana. Hvala, Sabina. Tako nekaj je bilo že povedanega na temo povezovanja, sodelovanja, pobud, predlogov z vaše strani. In zdaj sledijo predstavitve 5 projektov ali pobud delovanja aktualnih idej z področja kulture pri nas. In sicer se še enkrat zahvaljujem vsem vam, posameznikom in organizacijam, ki ste se odzvali po vabilu zavoda, da predstavite svoje projekte. Namen teh predstavitev je, med drugim, da nas seznanijo s aktualnim dogajanjem strani društev in tudi, da nas pozovejo morda k sodelovanju in večjemu povezovanju med kulturniki v naši občini. Predstavitev bo 5. Najprej bomo besedo predali gospodu Žigi Okornu, predsedniku Kulturno-umetniškega društva FOFITE, ki bo predstavil projekt Medvoško gledališče na prostem. Kar izvolite. Pozdravim vsem zbranim. Jaz bom na hitro predstavil projekt. So tudi vsi sodelujoči, kakor vidim, balkane na Zoomu, bomo po mojem poju vsi tudi na voljo za odgovore oziroma vprašanja. Zdaj, da nakratko predstavim projekt oziroma opišem, gre v bistvu za večji skupni projekt društev posameznikov in zainteresirane javnosti na občinski ravni. In sicer je letošnji plan uprizoritev skupne predstave pod zvezdami, kakor je bilo že povedan, je verjetno to edina
varianta, ki bo lahko izvedljiva, glede na to, da so ukrepi, kakršni so. Cel projekt je bil tudi zastavljen tako, da bi bil izvedljiv v letošnjem letu na podlagi lanskoletnih veljavnih ukrepov v tem času. Če ne drugega, je pa v nasprotnem primeru dobra osnova za prihodnje leto. Zdaj namen je seveda povezovanje in sodelovanje in pa nekako buditev kulturnega dogajanja po enoletnem mirovanju. Seveda je, ker je projekt dosti velik, je tudi imal izobraževalne namene. Skupaj pa v bistvu glede na izbor lokacije na vse skupaj je tudi možnost oživitve nove prireditene ploščadi v centru Medvod in pa pač to ponuja neko dodatno poletno kulturno dogajanje, seveda izmenjava znanj, izkušenj, idej in pa tudi nastajanje novih povezav, idej, projektov. Ne. Možnosti kulturnega izražanja pa podaljša v bistvu čez celo leto, ne samo na gledališko sezono. Kakor sem rekel, lokacija, ki smo jo mi izbrali, v bistvu tržnica, nova lokacija, ki je tudi predstavil gospod župan in pa Sabina kot del možnosti za izvedbo projektov. Če gremo naprej po prezentaciji, so sodelujoči oziroma pri projektu trenutno že prišla je v bistvu pobuda iz strani Kuda Fofete in potem smo preverili v bistvu interese pri drugih gledaliških skupinah v občini. Pristopili so naslednji kulturna društva, ko so pravi Sora, Pirniče, Senica, Smlednik in pa Fofete seveda. Predstavili smo ideje tudi že javnemu zavodu Sotočje in pa seveda zdaj nasplošno predstavljamo morekal javnosti. V kasnejših časih oziroma v nadaljevanju bomo seveda predstavili ideje tudi občini Medvode v posebnem sestanku, bomo rekli. In pa tudi povabili bomo k sodelovanju društva v občini. Seveda, glede na to, da je velik projekt in vse skupaj bomo dali tudi, bomo rekli, neko odprt poziv občanom k sodelovanju. Zdaj, za vsebino, kar smo zbirali v bistvu glede na aktualnost in pa seveda možnost izvedbe. Po premisliku smo se strinjali, da bi se vrnili kar k izvoru gledališča, sicer kar k kantinčnemu gledališču, saj ponuja neko globino besedila in pa pač možnost neke preproste izvedbe. Zbrali smo Sofoklejevo tragedijo Kralj Ojdip. Zdaj, časovnica glede na sam študij in vse skupaj smo nekako združili, da bi v marcu morali začetek oziroma opraviti čez začetek študija in nadaljevanje pač planiranja logistike in usklajevanja. Vse to je pač možno opraviti v začetni fazi prek spleta, tako da nismo neki omejeni, kar se tega tiče. Seveda zdaj tudi tukaj smo dodali, smo rekli neko omejitev, da šele v drugi polovici marca bomo lahko zagotovili sploh rekli, ali bomo izvedeli v bistvu v letošnjem letu lahko tak projekt, ali bo pač to za naslednje leto oziroma za naslednjo sezono. Po teh časovni smo tudi opredelili, da v aprilu dokončujemo dramaturško razčlembo, pač začnemo vaje v prostoru. Seveda se takrat tudi mora začeti izdelava že scene kostumov in takih stvari. To lahko še vedno delno izvajamo prek spleta s določenimi pač stiki v živo sestanki v manjšem številu. V maju bi potem pripravili promo material, začel pač napolno v veliki meri vajo v prostoru in pa tudi že kakšna vaja na prostem in pa začetek oglaševanja. V juniju bi pa potem, bomo rekli, dokončali projekt in pa imeli v drugi polovici junija premiero, ki bi potem pač to imeli pa ponovitve tudi v juliju. Za vse skupaj potrebujemo cirka 40 vaj in od tega vsaj 6 vaj na prizorišču,
vse ostale bomo lahko kombinirali tudi druge. Sam tloris prizorišča smo si nekako, smo rekli, to je sicer prototip. Glede prostorske ureditve smo si zamislili nekako tako, da je se prav en del igralne površine, ki je, smo rekli, v globino proti občini. Potem varnostna razdalja med samim prostorom, igralskem in pa, bomo rekli, publiko. In potem pač sedišča na parterju in pa sedišča na tribuni, s tem, da bi omejili vizure iz ceste, da se lahko igralci, bomo rekli, skrijajo. Zdaj pridemo v bistvu do same priprave lokacije. Smo si v bistvu zamislili, da bi omejili oziroma zaprli ceste iz treh strani, tako da lahko res v bistvu, bomo rekli, kontrolirano imamo kot nek, bomo rekli, backstage za igralce in vse ostale. Prostore bi potrebovali še neka dva prostora v bližini. Zdaj, kar se tiče za potrebe igralske zasedbe in pa za skladiščenje neke tehnične opreme, stolov ali kaj podobnega. Za kogar sem že omenil, sama časovnica uporaba prizorišča je en teden oziroma zadnji teden pred premiero skoraj nujen. Predhodne vaje pa bi lahko tudi delno izvajali na samem prizorišču ali tudi kje druge od zunaj. Za lažje usmerjanje prometa in gostov bomo prosili sodelovanje prostovoljnih gasilskih društev in drugih prostovoljcev, ko bomo pozvali v bistvu tudi javnost. Zdaj, vizija sodelovanja, kot že rečeno, je in z občino Medvode, z JSKD-jem, z javnim zavodom Sotočje in pa seveda s pripravljenimi občani, lokalnimi podjetji in strokovnjaki na raznih področjih tudi z namenom izobraževanja. Zdaj, za zaključek, mislimo, da lahko skupnimi močmi na lokalnem ravni popestrimo vsakdanje življenje in s tem pač tudi prinesemo k neki morali na lokalni ravni. Glede na, oziroma ne zaključen kar s citatom našega avtorja, in sicer vedno stremite k temu, da se naučite nekaj uporabnega. To je bilo nakratko iz naše strani, oziroma iz moje strani to. Kasneje bomo na voljo za vprašanja. Hvala lepa, vračam besedo. Hvala lepa za predstavitev. Zdaj, če samo, če jaz prav vidim, kot opombo je gospod Gregor Rozman samo opozoril, kar ste govorili o zapiranju ceste, da morate seveda potem razmišljati tudi o tem, da treba to prijaviti na upravno enoto in tako naprej. Ja. Da ne ignoriram komentarja. Mislim, da se je Gregor hotel pohvaliti, da ima on že izdelan elaborat, tako da vam lahko zrihta elaborat. Gregor Krpošel, ga prosim na mail. Dobro, gremo naprej. Sedaj k besedi vabim gospod Mojco Sviligoj, ki pa bo predstavila domačijo pri Lenart oziroma dogodke na domačiji v preteklem letu in program za leto 2021. Gospa Sviligoj se nam pridružuje preko Zooma. Upam, da bo vse šlo, kot je treba. Ja, pozdravljeni, malo imam nestabilen internet, tako da upam, da bomo speljali do konca, upam, da se slišimo zaenkrat. Vsem se mi je zdel, mogoče ne bom rekla fino, ampak potrebno, da predstavimo dogodke v preteklem letu. Vsi vemo, da je bilo preteklo leto pač posebno, neke stvari smo izpeljali, drugih ne. Predvsem pa tist, kar načrtujemo v prihodno, ravno zaradi tega, ker se mogoče lahko povezujemo s kakšnimi, če bojo vedeli, kjere stvari pač počnemo. Naše dejavnosti jaz bi delila na dve področji, in sicer eno je obnova kulturne dediščine, drugo so pa te razni kulturno-izobraževalni dogodki. Ne. Zdaj, mi imamo kulturni spomenik lokalnega pomena, za katerega kot lastniki moramo skrbeti,
Hkrati poskušamo loviti kakšne javne razpise in v bistvu zadevo, bi rekla, postopno obnavljamo. Lani smo imeli dve manjši sicer obnovi na domačiji. Ena je bila obnova sušilnice za sadje s pomočjo javnega razpisa občine Medvode tudi. Druga je bila pa obnova toplarja, ki je bila v sklopu razpisa Las za mesto in vas in sicer projekta v naročju, kjer je obnova toplarja en manjši del tega precej obsežnega projekta, kjer sodelujemo z zavodom CCC, z zavodom Sotoče in z drugimi partnerji, tudi privatnimi. To je bilo, kar se tiče se pravi, obnove kulturne dediščine. Zdaj, če govorimo o kulturnih dogodkih lani, vsi vemo, da je bilo posebno leto. Načrtovali smo 28. marca gostovanje paragvajskih plesalcev in je bilo potem v zadnjem hipu odpovedano. Odpadel je dogodek Noč knjige, nismo gostili branje drevesom, ki sicer so v organizaciji drugih avtorjev, ampak ponavad se sklepni dogodek zaključi pri nas. Od 14. do 17. maja je bilo načrtovano v organizaciji mednarodnega odbora Medvode gostovanje, se pravi, udeležencev pobratenih mest, tudi to je potem odpadel. Zdaj, ko so se pa ukrepi nekoliko sprostili, smo pa organizirali 18. junija Evropske dneve arheologije in sicer bilo je predavanje prazgodovinske najdišče v Polhograjskem hribovju, predavala je magistra Barbara Hoffman. Od 2. do 4. julija je bila izvedena umetniška rezidenca slikarke Mojce Senigačnik, kjer je že začela z umeščanjem del nastalih v okviru projekta Hiša na hribu v preteklih letih na lokaciji na domačiji. 30. avgusta je bila Land Art delavnica, prav tako v izvedbi Mojce Senegačnik in Zvonke Tasimčič. To je bila delavnica z otroci in so ustvarjali z naravo. Konec avgusta in v septembru so ponovno zaživele potovke, to je kulturna pot v okviru Hiše na hribu in v bistvu poteka med Žlebami, Topolom oziroma Katarino in Belom. Lansko leto so potovale ilustracije Zarje Menard in poezija. 2. oktobra smo imeli oziroma združili smo dve otvoritvi in sicer Dnevi evropske kulturne dediščine, kjer smo imeli otvoritev prenovljene sušilnice za sadje in hkrati je bila pa tudi otvoritev reminiscence v okviru Hiše na hribu oziroma v naročju, kjer so bila predstavljena potem ta umetniška dela, ne, gre, mi rečemo, začasno, stalno oziroma stalno začasno postavitev, ker to je vsem v objektu, kjer mi občasno bivamo, tako da to je razstava, ki je dostopna po predhodnem, se pravi, da se naročite, se bo pa sprot spreminjala in dopolnjevala. Potem turistično društvo Katarina je označil učno pot, po poti suhih hruš, ki poteka tudi mimo naše domačije. Dogovarjali smo se z osnovno šolo na Topolu, da bi tudi poskušali narediti kakšno demonstracijo tega sušenja hrušk, ampak potem v lanskem letu ni uspelo, mogoče bo v prihodnjih. Bili smo precej aktivni in smo sodelovali pri zagonu skupnosti ponudnikov nastanitev na Polhograjskem in zainteresirane javnosti, ker kot veste, je bil to nek odziv na COVID situacijo in težave v turizmu. Naša vloga je bila pa predvsem povezovanje turizma s kulturo in kulturno dediščino. V novembru smo potem načrtovali in potem odpovedali dogodek sajenja avtohtonih sort hrušk na Belem. V decembru smo se dejansko lotili obnove toplarja, sodelovali smo študenti fakultete za arhitekturo pod vodstvom Aleksandra Ostlana, profesorja na fakulteti in potem januarja je televizija Medvode tudi pripravila en prispevek o teh obnovah na Belem. Zdaj, kaj pa načrtujemo v prihodnje? Ne? Prijavili smo se na razpis Ministrstva za kulturo in sicer za obnovo kašče v letu 2022. Rezultatov še ni. Zdaj s tem povezanje so tudi v bistvu dve delavnice, ki jih načrtujemo v sodelovanju z Združenjem zgodovinskih mest in šolo prenove. Eno je delavnica obnove suhozida in apnenih ometov, druga je pa delavnica študenti Fakultete za arhitekturo pod vodstvom Aleksandra Ostana in dr. Mateja Nikšiča. En pokriva bolj arhitekturo, drug urbanizem.
Zdaj, če govorimo pa o načrtovanih dogodkih v letu 2021-2022, ne vemo, kako se bodo stvari postopoma odpirale. Zdaj, zadeva, ki že živi na spletni platformi, je projekt Interreg Forget Heritage, in sicer Off Spaces. To je bila tudi pobuda Gregorja Rozmana z občine Medvode preko razvojne agencije Ljubljanske urbane regije. Smo se vključili, tako da objekt je že na tej platformi, in sicer gre za oživljanje opuščenih objektov kulturne dediščine. Zdaj, zelo v kratkem, 30. marca, načrtujemo ponovno informativni dan Centra ustvarjalne Evrope pri nas na domačiji. Zadnji je bil organiziran 2019, tudi v soorganizaciji občine Medvode in občine Dobrova Polhogradec. Zdaj, to bo predstavitev te nove perspektive, in sicer prijavljanja na evropske razpise. Možno bojo pa tudi konkretna trije termini za osebno svetovanje in prednost bodo imeli prijavitelji iz lokalnega okolja. Ravno danes smo se tudi dogovorili za program, začel se bo ob 14:00, bom poslala povabilo, to sem tudi s Sabino že dogovorjena, da bo razširila po kanalih, da bodo zainteresirani prvočasno izvedeli. Sočasno načrtujemo razstavo akademskega slikarja Žige Okorna. Zdaj, a bo otvoritev ali bo samo postavitev del, je verjetno še precej odvisno. V maju načrtujemo dogodek oziroma delavnico v sodelovanju z Razvojno agencijo Zgornje Gorenjske s projektom Hišna imena na Gorenjskem. To je precej uspešen projekt, ki že poteka. Ne? Zdaj, tokrat bodo pa raziskovali imena na Polhograjskem. Potem v okviru Dneva evropske kulturne dediščine in Tedna kulturne dediščine 2021, letos je tema Dober tek, krati je to tudi Evropska gastronomska regija, načrtujemo predstavitev knjige dr. Janeza Bogataja, če bodo razmere dopuščale, založba Hart, ki to knjigo izda, mislim, te knjige njegove izdaje je zelo zainteresirana za to predstavitev. Dogovarjamo se z MOTA, to je Muzej transitornih umetnosti za sodelovanje v mednarodnih projektih in sicer postavitev Ekolaba, ekološkega laboratorija v naravnem prostoru. Odprti smo seveda za vsa sodelovanja z občino, za sodelovanje, rečemo, v sklopu projektov neke zapuščine EPK, ne, če bo kaj aktualno. Potem dogovarjamo se z Slovenskim etnografskim muzejem in z Loškim muzejem za v bistvu oživitev kulturne dediščine oziroma povezovanje muzejev z objekti kulturne dediščine v Polhograjskem hribovju. Načrtujemo sodelovanje z zavodom SCCA in šolo kuratorske prakse in kritiško pisanje Svet umetnosti. Smo že sodelovali v letu 2016 in zdaj je v bistvu nova generacija študentov, tako da to je tudi že nekako dogovorjeno. In seveda obsežen sklop dogodkov v naročju in Hiša na hribu, to bo pa kasneje predstavila Zvonka, tako da mi smo kot partner v tem projektu, tako da to so pa stvari, ki so že začrtane. Zdaj, mogoče zelo na kratko bi samo še napovedala projekt Smutis. V sodelovanju z Urbanističnim inštitutom dogovarjali smo se, da boste ta projekt predstavila Nina Goršič in dr. Matej Mikšič, ki sta pa oba žal v zadnjem trenutku zbolela. Gre za projekt pod okriljem mreže Humorana mesta, ki je bila vzpostavljena 2016 in povezuje 10 evropskih držav. Zdaj aktivnosti v Sloveniji vodi Urbanistični inštitut in domačija Parlenart se pridružuje kot partner in nudi pač kulturno infrastrukturo. Zdaj, Urbanistični inštitut je to okolje, recimo Polhograjca oziroma občine Medvode, prepoznal kot potencialnega nekega partnerja, predvsem, ker je že kar nekaj delujočih društev, aktivnosti, ki delujejo na princip participatornosti. Zdaj, to je projekt, ki razvija oziroma raziskuje javne prostore, v kakšnem stanju so in predvsem, kako bi jih izboljšal, kakšne so njegove funkcionalnosti. Se pravi, oni so že bili uspešni na ustvarjalni Evropi, so pridobili sredstva, zdaj pa iščejo potencialne partnerje. Zdaj, jaz sem to samo
bi rekla, nekako napovedala. Treba se bi bilo, ne vem, pogovoriti, predstavili bojo oziroma poslali bojo kakšno povabilo, zdaj, ja, bo tukaj interes ali ne. Zdi se mi pa prav, da smo za tem vsi seznanjeni, ker to je vse priložnost za sodelovanje. No. Zdaj, jaz bi kar s tem nekako zaključila. Gre za raziskovalni projekt, ki ima lahko konkretne učinke na raziskovano območje. Hvala. Gospa Svilegoj. Zdaj pa predajam besedo spet nazaj na Zoom, in sicer gospodu Mateju Mornu, ki bo pa predstavil idejo, pobudo za organizacijo izobraževanja o marketingu za medvoška kulturna društva, o kateri je bilo sicer nakratko govora oziroma je bila kot ideja podana že na zadnjem kulturnem klepetu. Tako da kar gospod Moren. Živjo, se slišimo. Znači, bom jaz kak začel. Zdaj, a jaz šeram svojo prezentacijo ali boste videli prezentacijo? Bomo mi, ne? Ja, bomo mi. Ok, ok, ok. Se pravi, sem Matej Morgan, se v glavnem že vsi poznate, sem predsednik Godbe Medvode. Zdaj, v prejšnjem letu sem bil večkrat, ali pa smo bili večkrat pozvani, da bi se pripravila neka delavnica marketinga. Gospod Moren, a vas lahko samo za moment prekinem? Ja. A ne, se zdaj pa je? Aha, a vi morate deliti, so me opozorili, se pravi čujem. Aha, jaz, aha, jaz delim, ok, ok. Morate pa to omogočiti. Ne morem vam deliti zaslona, ker piše, da je host ugasnil to možnost. Ja, samo še moment. Mislim, da okay. Bo uspel. A tako naredimo potem. Aha, ima zdaj dovoljenje, gospod, ali kako? I svojo? Gospod Morn, lahko zdaj delite svoj? Ja, evo. Evo. Ja, evo, super. Je, ja. Ok. Se pravi, tako, kot sem rekel, smo bili večkrat prejšnjo leto pozvani, da bi se neka delavnica pripravila, ker smo predvsem, mislim, že v sami preteklosti smo zelo dobro furali, se pravi, ne samo družabna mreža, ampak celoten marketing. Zdaj v prejšnjem letu se je pa sploh pokazal, sploh med prvim valom, pa potem tudi za naš novoletni koncert, ob koncu leta, da tukaj dobro furamo. Tako da sem jaz, mislim, da tudi oktobra, ko smo imeli na zadnji sestanek v Kudu, je bila že ta želja izražena, tako da sem potem tudi predlagal, da se to dejansko naredi. Zdaj bom pa sam nekaj na hitro predstavil par stvari, kaj bi to sploh obsegal. Zdaj prva stvar, zakaj je marketing sploh pomemben? Veliko ljudi marketing enač z oglaševanjem. Ampak to v bistvu
oglaševanje je en tak poddel marketinga. Marketing je pa en poddel znamčenja oziroma angliško brandinga. Tako da tukaj je za njih veliko nekih, če gledamo z neke strani neke firme, za veliko nekih strateških stvari. Zdaj, zakaj je marketing pomemben? Ne? Marketing v bistvu informira. Z marketingom vi informirate svoje stranke, v bistvu poslušalce, gledalce, jih obveščate, se pravi, kje imate predstavo, zakaj naj pridejo na predstavo in tako naprej. Potem druga slikca opisuje vključevanje, se pravi, vi že tako tako v neki skupnosti delujete in s to skupnostjo in to skupnost vključujete v vaš proces in vi se vključujete v proces neke skupnosti in v bistvu z nekim dobrim marketingom lahko temu date še nekaj tak lep oziroma dober pospešek. Potem marketing tudi gradi ugled, poleg vas seveda, da potem v bistvu še nadgradite neko zavedanje o društvu v neki lokalni skupnosti in pa tudi širše. Zdaj velikrat jaz pravim, da zdaj, če govorim iz vidika godbe Medvode, da naša ciljna publika niso samo občani Medvod. Sicer to je glavna publika, ampak v bistvu, če zapičemo šestilo v Medvode, potem v radiju 30 km okoli, mislim, da je to lahko naša neka ciljna publika. Marketing seveda tudi prodaja. Ne? Zdaj, če hočete vi, da vas gledalci pridejo gledati ali pa poslušalci, se morate prodati. Zdaj, veliko ljudi prodajo nad tem, da neki izdelek, za neki izdelek pa neko transakcijo prodamo to naprej, ampak prodajo v bistvu marsikaj, prodajo je zelo tako širok pojem, če ga gledaš malo bolj študirati. Tako da v bistvu marketing potem tudi proda, se pravi pomeni, da gledalci pridejo na vaš koncert, na vašo predstavo, na dogodek, na v galerijo, kakorkoli. In pa na koncu seveda marketing tudi prinaša neko rast. Se pravi, z vsemi temi prvimi štirimi koraki, potem dosežete neko rast, katero lahko v društvo, firma, kakorkoli pač v tem primeru društvo, raste, gre naprej, dobiva nove gledalce, nove poslušalce, ker mislim, da je to nekak vsem cilj, da se predstavimo čim večji množici oziroma občinstvo. Zdaj, kaj bi bila v bistvu sploh vsebina te delavnice? Zdaj, predvsem fokus bo na nekem digitalnem marketingu. Pa ne zato, ker bi bil nek navaden offline marketing pa se, ampak zato, ker je vedno večji fokus tudi pri gledalcih ali pa tako naprej na spletu, na družabnih omrežjih in tako naprej. Seveda so tukaj, tako kot sem rekel, je tukaj zraven še offline marketing, ampak fokus je na digitalnem marketingu. Digitalni marketing v bistvu obsega in kupenih analiz, številk in tako naprej, velike ne matematike, ampak če gremo čisto grobo pogledati, prva stvar je seveda neka spletna stran, potem če gledamo viralno, se pravi razni YouTube filmčki, YouTube vsebina, zdaj v zadnjem času tudi TikTok je popularen. Pomembno je tudi pri samem marketingu, da optimiziramo sporočila. Eno sporočilo damo na, recimo na računalnike, drugo sporočilo je za tablice, tretje sporočilo, čisto drugačno, je pa za mobilne naprave, ker vsako sporočilo mora biti prilagojeno vsaki mobilni napravi. Potem tukaj je SEO, se pravi, to je Search Engine Optimization, se pravi, ko nekaj upišete v Google, da ste na prvi strani oziroma med prvimi tremi zadetki, ker po neki statistiki je samo 1%, mislim, da pa 1% pa prav zaide na drugo stran Googlovih zadetkov. To se seveda potem je tukaj search. Search je v bistvu povezan z SEO po eni strani, po drugi strani je pa v bistvu tukaj PPC, se pravi Google Ads, pay-per-click, kako z nekimi ključnimi besedami, mogoče z oglasnimi, s prikaznimi oglasi, z glasovnimi oglasi in tako naprej lahko se predstavite nekemu interesni množici oziroma občinstvu. Potem sama vsebina,
vsebina zajema že vse, tako kot sem rekel, videe, članke, ki se dogajajo na spletni strani, tudi same objave na Facebooku, na Instagramu, na vseh teh družbenih omrežjih so vsebina in vsako omrežje ima neko svoje specifiko, od nekih slik, od velikosti slik do števila besed, do kako je treba recimo presnetke med samimi paragrafi oziroma med odstavki delati in tako naprej. In pa zadnja stvar, oziroma zadnje dve stvari, nekaj research, se pravi tukaj predvsem za kdo sploh je vaše občinstvo, kdo se kvalificira v to. In pa v bistvu, ko se nekaj časa delajo te oglasi oziroma sam marketing, ne bom rekel oglasi, se lahko tudi naredi neka analiza tega dogajanja, tako da potem lahko z to analizo lahko potem ta sporočila popravljate, izboljšate, jih spreminjate, korigirate, tako da res dejansko dosežejo čim več ljudi. In to bi bilo v bistvu z moje strani to. Zdaj, če bo kaj vprašan, bomo potem verjetno v drugem delu se še malo temu posvetili. Hvala lepa. Gospod Moren, še enkrat se upravičujemo za tehnične težave na začetku. Kot je omenil gospod, seveda bi ga gotovo zanimal interes in kakšno vprašanje o ideji, o izobraževanju še za na koncu. Preden pridemo do vprašanj, pa imamo še dve predstavitvi. Malo nam gre že čas tako, za nohte, tako da bi morda malo pohiteli, da ne zmanjka potem. Sledi predstavitev gospoda Gregorja Rozmana, tudi po Zoomu, o projektu Branja drevesom. Potem pa še gospa Zvonka Simčič, ki je pa tukaj pri nas. Kar gospod Rozman. Ja, pozdravljeni, se slišimo. Ja, jaz v bistvu bi na kratko predstavil Branja drevesom in sicer je to nek projekt, ki je že sam po sebi prilagojen na spremenjene razmere, v katerih živimo. Do leta 2019 smo ga izvajali pisatelji in pesniki sami, in sicer, da smo šli v gost na nekakšen literarni dan, vzeli seboj svoja dela in tam brali. Brali smo sami sebi, drug drugemu, brali smo drevesom, brali smo gozd do naravi in se drevesom predvsem zahvaljevali za papir in za knjige, v katere smo ljudje zapisali svoje znanje in na podlagi katerega je potem prišlo do razvoja civilizacije, vse do točke, ko papir spet počasi izginja in ga nadomeščajo pametni zasloni, ljudje pa postajamo vse bolj neumni, no, če se lahko hecam. Ne. V letu 2020 pa smo Branja drevesom zaradi spremenjenih razmer nekako spremenili toliko, da se je zdaj izvajalo jo tudi posamično in sicer smo nagovorili v bistvu ljubitelje literature nasploh, bralce, da vsak zase v svojih krogih, se pravi z družino ali pa bodi se sam, sami odidejo v gost, tam pač prebirajo drug drugemu literaturo. Ni pomembno, da je avtorska, pomembno je, da jim je všeč. In če verjamemo znanstvenikom, ki so v 70-ih letih odkrili, da obstaja energetsko sevanje tudi dreves, ne samo rastlin, obstaja neka povezava tudi na višji ravni, ki je tudi nekakšen globlji namen Branj drevesom in sicer, da drevesa začutijo našo pozitivno energijo s tem, ko jo zavijemo v naše besede. No, mogoče bi sam še izpostavil, kateri avtori so v preteklosti sodelovali pri tem projektu. Kar po besedi bih navedel. No. Agata Trojer, Alenka Jovanovski, Alja Adam, Barbara Pregl, Carmen L. Oven,
Eva Kovač, Feri Lanšček, Glorjana Weber, Jakob Šubic, Kaja Tržan, Kobrovski, Maja Galštromar, Mladen Blažević, Peter Rezman, Peter Semolič, Saška Kalič, Žiga Valetič in drugi literati. No. Tako da sama branja drevesom, v bistvu smo ponavadi izvajali v bližini 22. aprila pa 23. aprila. To sta dan zemlje in dan knjige. Letos, tako kot lansko leto, v bistvu pa bi tudi v tem času, rečemo v drugi polovici aprila, izvedli dva načina samega dogodka. En bi bil spet posamično, se pravi, greste sami v gost, vzamete knjigo sabo svojega priljubljenega avtorja, citate, berete sebi, drugim, berete drevesom. Druga možnost je pa, da uredimo ponovno, tako kot v letu 2019, skupinsko branje, se pravi, da se dobimo in pod vodstvom našega duhovnega vodja, ki sicer ga ni tukaj z nami zdaj, no, Jakoba Šubica, odidemo v gost, spoznamo kaj še v gozdu, tako iz zvedika gozdarja, ki gost ne dojema kot les, ampak ga dojema kot življenjski prostor, da zvemo še kaj več kot le v bistvu, da imamo tega še kaj več kot zgolj neko kulturno druženje oziroma nek izlet. No. To druženje v bistvu bi se izvedlo tako, da se pač javite Jakobu ali pa meni, lahko meni kar prek Facebooka, kdor bi želel pridati, mislim, da nas ne bo več kot 10, pa tudi, če bojo takrat kakšne omejitve, če bojo omejitve hujše, pač se bomo temu ponovno odpovedali in bomo nadaljevali z lanskim scenarijem, se pravi, da vsak zase gre v gost v svoji občini oziroma svoji regiji. Toliko zaenkrat, no, če bojo pa potem po 8 uri, ko piše, da bojo še vprašanja, no, kakšne vprašanja, bom pa z veseljem odgovoril na njih. No. Hvala. Hvala tudi vam. Zdaj kot zadnja sledi še predstavitev gospe Zvonke Simčič, ki je pa tukaj pri nas. Tako da kar mikrofon. Ja, seveda lahko. Kar izvolite besedo. Jaz vas lepo, a lahko začnem? Ja. Jaz vas lepo pozdravljam, predvsem tiste, ki ste skriti doma na toplem. Mi tukaj že dodobra zmrzujemo, tako da bom jaz probala biti čim krajša. Prosim? Povečali smo temperaturo. A res? Ne vem, upam, da bo pomagal, ker zdaj me že zebe. Jaz sem pripravila nekaj materijala. Rada bi predstavila projekt v naročju. Projekt, ki se dogaja 2 leti in smo sedaj nekje na polovici projekta. Smo že nekak delujemo v duhu korone ali pa tistega, kar nam narekuje čas in situacija, ki jo imamo sedaj. In sicer gre za povezovanje in sicer v tem projektu Zavod CCC kot vodilni partner, potem je še javni zavod Sotočje. Zavedamo se, da brez te povezave takega velikega projekta je nemogoče speljati. Veseli smo, da s tem, da projekt postavljamo v prostore kulturne dediščine in naravne dediščine v območju Polhograjskih Dolomitov in smo v tem duhu povabili tudi zasebno organizacijo bbbio.si, ki deluje na področju narave in sicer v prodaji naravne kozmetike.
In pa, kot ste že prej slišali, je še partner domačije pri Lenart na Belem. Lahko kar naprej. Zdaj, glavna ali pa Polhograjski dolomiti so veliko območje, naš glavni punkt je, kjer delujemo že tudi več let, je Sveta Marjeta Mažnarija pri Sveti Marjeti. Verjetno domačini več ali manj ta prostor poznate, prostor nosi v sebi nekaj, nekaj svojega, svojevrstnega in mi želimo sodobno umetnost postaviti v prostore kulturne dediščine in pa naravne dediščine. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo mi gostitelji, to pomeni, da želimo povezati tisto, kar se je v zgodovini dogajalo, s tistim, kar se dogaja zdaj. Te povezovalci smo pa umetniki. Tako da, lahko kar naprej? Tako, tukaj zdaj vidimo to drugo punkt, to je domačija pri Lenart na Belem, v njem je že Mojca več povedala, tako da jaz mislim, da ni potrebno, da zdaj izgubljamo čas, ker ga imamo malo kar naprej. Naša naslednja naloga pa je, da tukaj ni samo kulturna dediščina kot snovni material, ampak so tudi ljudje. Ljudje za nas so bistveni ljudje in sicer lokal, vsi tisti ljudje, ki živijo nekje v bližini. Mi postavljamo sodobno umetnost v prostore, za katere to ni običajno. Želimo, da sodobno umetnost poznajo ljudje, ki sicer ne hodijo v ne zahajajo v galerije. In predvsem si pa želimo osredotočiti na te ljudje, ki živijo tukaj v Medvodah, okoli nas. Želimo zgraditi neko skupnost, ki bo v tem duhu. Jaz mislim, da ta korona nas je marsikaj tudi naučila. Mogoče smo se malo umaknili v ozadje in se ustrašili, ampak jaz mislim, da je ta korona čas, ki prinaša tudi to, da moramo iskati neke druge poti, druge načine, da najdemo ne samo hitrost in materializacijo, ampak da se vrnemo nazaj k naravi, nazaj k zgodovini in da odpremo predvsem sami sebe svoja srca in stopimo drug do drugega. To je nekak naša osnovna naloga tega projekta. Kar naprej. To sem kar, gremo kar naprej, tako malo bom skrajšala. Projekt je zastavljen tako, da poteka čez celo leto in sicer naš osrednji motiv tega projekta je miza. Miza je, če samo se vprašamo, kaj je to miza? Jaz mislim, redko kdo od vas si vprašal, kaj pa sploh je miza? Zdaj, če gledamo iz strani slovnice in rečemo, mi za. Mi smo tisti, ki smo za nekaj. Mi smo tisti, ki skupaj gradimo neko skupnost. Mi smo tisti, ki smo za mizo. Mislim, da ima miza toliko simboličnih pomenov, da jih v tem večeru težko bi vse povedali. In mizo smo si zamislili tako. Lansko leto smo na osrednji razstavi pri Sveti Marjeti, je že pokazali kot nek vzorec ali pa kot nekaj, iz česar bomo štartali. Mizo bomo gradili iz majhnih ploščic, velikih 16x16 cm. In sicer so to lesene deščice, a lahko čist na zadnji. To je.
tam vidite, to je tisto, kar smo imeli lansko leto. Zdaj pa že gradimo skupnost. In kako? V to skupnost bodo vključeni umetniki tako iz Slovenije kot širše, sodelujemo z finskimi umetniki, tako da bo na tem nivoju prišlo do ene izmenjave, potem bo vrsto slovenskih umetnikov, kar pa je še bolj pomembno, je pa to, da sodelujemo tudi z lokalno skupnostjo. Skupaj z Barko bomo gradili z starejšimi ljudmi iz doma za ostarele. Potem sem zelo vesela, smo povabili tudi študente, tako da bodo tudi študenti Akademije za likovno umetnost, pa iz Pedagoške akademije v Mariboru. In sicer te ploščice že počasi iz tega žlepskega prostora počasi potuje do posameznih točk in tam se že dogajajo energijski posegi in počasi bodo začele te ploščice prihajati nazaj. Na bistvo je, da gre vse počasi. Ne, da se dogaja tako hitro, da niti mi ne vemo, zakaj gre, ampak da mi lahko nekako konzumiramo in spremljamo, kako se ta matrica povezuje, kaj se z njo dogaja, kako se širi, kako se širi, ne, da bomo obsegli, ne vem kaj zasegli, ampak kako se širi ta notranja energija ali pa srčna energija. Mi bomo potem iz teh ploščic naredili razstave. Zdaj, kako bodo te razstave zgledala na koncu, še nimamo čisto neke podobe. Ker pa bi danes rada povedala, da tisti, ki si želi sodelovati, se lahko obrne na Sabino. Sabina bo dala moj kontakt. Jaz potem ali nesem ploščico in se s človekom srečam osebno, tudi kaj povem, ali pa ploščico pošljem po pošti. Kaj bi še povedala? Veseli nas tudi, no, da so se odzvali največje umetnice na področju grafike. Kot ste sami videli, je tole so res je grafična tehnika. Zdaj si na ekranu lahko... Aha, ok. Pogledajte zvonko. Ja, pogledajte mene. In sicer z masko, tako da ne vem, no. Upam, da oči tudi kaj govorijo, ne samo usta. Naš cilj je, da lahko povem eno stvar. Kaj se mi je tako res vtisnilo v srce in v spomin. Na razstavo smo pripeljali lansko leto starejše občane, ki so nekako hodijo na delavnice v dom za ostarele, in tako da so bili uporabniki plus nekaj zunanjih. In na Marjeto smo jih pripeljali z džipom civilne zaščite. In ko se zgodi ta medgeneracijski spoj, ko ti dojameš, da čas ni več čas, ampak je si hkrati mlad in star, ko ti dojameš tisti pogled, ko ga človek pogleda v doline in reče, no, pa sem še enkrat pogledal dol. Tako da jaz vam želim, da si znamo pogledati drug drugemu v oči, v srce, in da tako nekako peljemo ta projekt. Jaz vas vabim, da se nam pridružite na Sveti Marjeti, na Belem, po knjižnicah,
potujte z nami. Hvala. Hvala lepa za te besede, gospa Simčič. Zdaj za trenutek predajam spet štafetno palico samo Sabini, potem pa kar lahko gremo na vprašanja. Verjamem, da jih je precej. Sabina? Hvala lepa. Ja, kako vprašanje lahko napišete tudi kar v komentarje, pa bomo predali Luciji. Zakaj imam spet mikrofon? Zaradi tega, ker vas vse lepo pozdravljam se strani Jurija Marusiga, letošnjega prejemnika pletenice za posebne dosežke in lepo vas pozdravljam tudi se strani Agate Trojar, predsednice Kulturnega društva Sejalec umetnosti. Žal danes ne moreta biti prisotna, vas pa vse zelo lepo pozdravljata. Strani Agate Trojar tudi sporočamo, da delujejo naprej, da se bodo odvijali dogodki, pri katerih ste sodelovali z Sejalcem umetnosti. Teden vseživljenjskega učenja bo, tržnica znanja je predstavljena na september, več o tem bo vse sama vas obvestila, vas povedala, predvsem pa vas lepo pozdravlja. Prav tako Jurij Marusik, ki je napisal, da z njegove strani načrtuje marsikatero aktivnost tudi v letošnjem letu 2021. Želi si tudi vašega sodelovanja pri poletnih večerih s Kamiši Bajem, ki bi lahko bili zelo, zelo kmalo že na vrsti oziroma bi se lahko že zelo kmalo izvedli čez kak mesec, dva, tri, tudi na ploščadi na tržnici Medvode. Poezija na kile naj bi tudi letos še živela naprej, kot je nekako poskušala zaživeti lansko leto. Ja, 21. marec, dan knjige, recital, če bodo razmere dopuščale, vabljeni tudi k sodelovanju pri tem, pa seveda jesenski recitali in tako naprej. Tako da vsi, ki bi na kakšen koli način želeli sodelovati v smislu literarnih, v dejstvu van literarne ustvarjalnosti, se lahko obrnete na nas ali sporočite na kakšen koli način. Torej, lepo pozdrave od njiju. Hvala. Hvala, Sabina. Zdaj pa kar prehajamo na drugi del večera, zato odpiram možnost vseh vprašanj, ki jih imate za današnje goste. Zdaj, če prihajajo strani tukaj prisotnih ali pa vas, ki ste z nami po Zoomu, da ne bo prišlo do zmede, vas prosimo, če imate svoj mikrofon izklopljen in potem dvignete roko, zdaj v Zoomu obstaja opcija, da dvigneš tako digitalno rokco, ali pa napišete v komentar, da bi radi postavili vprašanje, pa vam bomo dali besedo. Časa imamo nekako do 8:30 zaradi policijske ure, ampak... Vi ste računali, da moram jaz do Ljubljane še prišli. Ja, no, nekateri bojo mogli seveda že prej. Ja. Tako da ja, kar bi pozvala, če ima kdo prvo vprašanje, kar na dan z besedo za kogarkoli od tu ali tam prisotnih. Gospa, lahko ugasniti mikrofon, ker nekaj slišimo. Dobro, no, potem bom ja, potem bom jaz postavila vprašanje, ki je prišlo do nas z vaše strani že pred današnjim dogodkom in sicer, kar se tiče razpisa in razpisnih sredstev občinskih, torej letošnjega za kulturo. Mislim, da je prišlo vprašanje, če se že ve, kdaj bo razpis prišel ven, to seveda gotovo zanima praktično vse, in kako bo predvsem tudi s točkovanjem. Zdaj, gospod župan, ste že omenili, da se pogovarja o tem, da bi točkovanje bilo glede na leto 2019, pa če bi lahko še kaj več povedali o tem. Ja, en del odgovora sem že dal, torej načrtujemo točkovanje glede na produkcijo leta 2019, ker kot sem prej že rekel, se nam zdi, da je to najbolj objektivno, ker leto 2020 res ni bilo primerno.
To je eno vprašanje. Zdaj sredstva ostajajo enaka, kot so bila. V lanskem letu ste jih zelo pridno pokoristili. Včasih, ko sem podpisoval račune, sem se še jaz čudil, kakšni so zahtevki so bili. Potem pa, kar zadeva pa, kdaj bo razpis zunaj, je pa tako, v 11. marca bo, 10. marca je druga seja občinskega sveta, kjer se potrjuje proračun za 21 in 22, nekako v petek bo objavljen, potem bomo pa zadevo kar hitro porinali naprej. Je pa še ena sprememba, ki se obeta. To pa je, da gremo letos, kot smo nekako napovedovali, v kulturi že v digitalizacijo razpisa. To pomeni, da bo razpis šel že v podobno obliko, kot so jo zdaj že vajeni na sociali, pa na mladini, pa turizem, prireditve in tako. Skratka, v lanskem letu smo testirali na društvih upokojencev, oni so se odlično odrezali in smo rekli, če zmorejo oni, brez vsega problema, potem bojo pa že kulturniki tudi. Če ravno, no, če smo iskreni, je res razpis za kulturo predvsem bolj kompleksen, kot pa ostali razpisi. Tako da, kot sva z Martino ta teden govorila, se ponudbe že pridobivajo in bomo potem takrat najbolj Sabina naredili še kakšno izobraževanje, pa kaj, ko bo situacija odprta. Je pa tako, da prvo leto, ko je zadeva nastopi, smo res ultra benevolentni, ker se tiče pisanja zahtevkov in tako naprej, tako da ne se bat, tako, ne se bat. Vse lansko leto so vse te manjše razpise, se je vse lepo podelalo. Res, da pol pač mrske ni bilo izvedeno, ampak to ni bilo vezano zaradi digitalizacije. Tako da tukaj gremo naprej in jaz mislim, da vam kulturnikom, vsaj kakor se poznamo, jaz mislim, da bo to za vas samo dobro. No. Se pravi, papirologija je predvsej manj, zadeve so bolj enostavne, obrazci ostajajo noter, ko enkrat vneseš podatke, je to niti treba kar naprej klofati enih in istih podatkov in tako. To se mi zdi, da je poleg tega, da se bo vrednotila glede na produkcijo 2019 najboljša novica za kulturnike okrog razpisa. Hvala lepa, ja mislim, da digitalni razpis definitivno ena taka razveseljiva novica. Morda kakšno vprašanje? Imam morda tukaj kdo kakšno vprašanje? Hvala gospodu Mornu za pohvalo. A imamo kakšno vprašanje? Jaz bi, če smem, sem se kar vključila. Aha, gospa Ana, ja. Brle. Ja, en lep pozdrav. Najprej, hvala za vse predstavitve. Meni je bilo lepo slišati, da se dogaja, da se dela sploh, da se bo delalo tole združeno gledališče med Vodce, se ne vem, če sem prav povedala. Se mi zdi super, pa tudi se pravi, Matej moram tudi ta za marketing, ja mi je všeč, tako da jaz bi se na to kar prijavila. Imam pa v bistvu samo eno vprašanje glede legende med vodami, ki je bilo omenjeno, da bo, pa me samo zanima, kako je pa, ker ponavad smo se tudi, smo otroke šolari malo prepeljali, zdaj pa zanima, kako bo s tem, če bo sploh kakšna možnost izvedbe. Hvala. Hvala za vprašanje, Ana. Tukaj bom jaz odgovorila. Ravnateljice, pravzaprav bom rekla, ravnateljice in ravnatelja so bili obveščeni, da kulturni festival bo s potujočo ustvarjalnico, bo na prostem in če vse ostane pri teh pogojih, kot smo trenutno, bo izpeljan. Gre za to, da bojo to zaključene skupine, posamezni razredi, ki se bodo prijavili vnaprej za ta festival. Tako bomo oblikovali ure ogleda, ko bodo oni prišli na samo lokacijo. Tam jih bo pričakal mentor, ki jih bo vodil skozi določeno postajo in potem bojo šli na določeno postajo naprej. Prva postaja bo po vsej verjetnosti predvidoma na večnamenski ploščadi ob tržnici Medvode, potem se bodo skupine oziroma prva skupina prestavila na drugo lokacijo, to je galerija na prostem, kjer si bodo lahko ogledali razstavo galerije na prostem Divje živali in tam tudi določeno interaktivno igrco odigrali. Namreč otroci prve triade
so brez mask, tako kot otroci v vrtcu, in jaz mislim, da v mesecu maju, to je, načrtuje se tretji ali četrti teden v maju, bi nam to skoraj moglo uspeti izpeljati. Tretja postaja je predvidena na steni obrazi Sotočja, kjer bojo spoznali tudi naš obrani Slavo Sušnik. Tudi o Jakobu Aljažu bodo nekaj izvedeli, tam bo ena zanimiva ustvarjalna delavnica pripravljena, vse bo seveda skladno z ukrepi, skladno z vsemi priporočili. Četrta postaja v soorganizatorsko knjižnico Medvode, domoznansko, in potem sprehod mimo rojstne hiše Jakoba Aljaža, temveč Branislave Sušnik, nazaj do ploščadi, tako da dejansko ta dan dejavnosti bo nekako organiziran za 4 razrede dnevno v dopoldanskem času. V 14 dneh bo točno znan termin in vse vsebine in bo vsi učitelji, profesori, učitelji imeli možnost, da prijavijo. Če še kako dodatno vprašanje, pa smo na razpolago. Hvala, Ana. Jaz imam vprašanje za gospod Avsec. Ja. Jaz sem včeraj videl, da godba Mengeš so že začeli z nekimi sekcijskimi vajami. Mislim, da jih je bilo 6 ali pa 7. In jaz sem tudi ene par mailov zdaj pisal na NIJZ, na kulturno ministrstvo in pa tudi na notranje ministrstvo. Glede mnenja, a lahko 6 oziroma 7 ljudi vadi v nekem prostoru, pa v bistvu so me pošiljali en do drugega. Tako da zdaj imate vi mogoče kakšno informacijo glede tega, imate kakšen kontakt? Mi imamo pač te informacije, tako kot so priporočila, a ne, kakor je bilo že v prvem valu, in sicer seveda so možne te vaje pod pogoji, ker zdaj vemo, da je možno združevanje do 10 ljudi, pod pogoji, se pravi, mora biti prostor tako velik, da je vmes 1,5 metra, koliko je zdaj, že ne vem, razdalja, drugač pa je to to, no. Tako da do zdaj okay. Je bilo tako veljalo in v pomladanskem času smo tudi o tem razpravljali večkrat in je to so tudi številne godbe to tudi na tak način izvajajo. Seveda pa je potrebno upoštevati vse to odzračenje, razkuževanje, število in pa predvsem ta razdalja, ne, med posamezniki. Tako da, če imate zdaj, dovolj potem velik prostor, ne vidim razloga, zakaj ne bi. Ok, hvala. Potem je vse isto, tako kot še iz junija 2020, ker v takrat so to zadnja priporočila za kulturno društvo. Jaz mislim, tako mi na novo nismo nič dobili, tako da jaz mislim, da to velja in da to bi moglo držati. No? Tako, to je to. Okay. Do 10 ljudi recimo na ustreznem prostoru. A ne? Ok, hvala. Delajo pa, tako smo se pogovarjali, že kar neki godb, ki to izvajajo in so imajo po sekcijah pač te ločene vaje in je to pač teče uspešno, kakor lahko. Hvala. Vredo, hvala. Župan je prosil za besedo. Jaz sem hotel samo toliko malo za zabavo, malo pa tudi za zares gospodu Mornu odgovoriti, da se občina Medvode že 3 dni prizadeva dobiti smernice NIJZ-ja za pogrebe, pa tisti še mrtvih ne znamo pošlihtati, ne dobimo resnih informacij, tako da ne dobite kvalitetnih informacij ne z NIJZ-ja, ne z ministrstva, zdaj le kar precej, kako bi rekel, običajna praksa, no, tako da se pridružujem tukaj gospe Tatjani, če smem bali iz vidika občine pa civilne zaščite reči, dajte gledati, da vas ni več kot 10, pa da ste, vi imate kot godba zdaj, če jaz prav vem, vaje v galeriji v Sori, ki je najbrž največji prostor zdaj pri nas, tako da tam najbrž zasedbe do 10 lahko. Mi je pa treba paziti, no, da ne bi po nepotrebnem zbujali slabe vole. V redu. Kakšno vprašanje še? Mogoče bi sam jaz še, ker sem mogoče malo prehiter prereagiral zaradi zapore ceste, no, preditvi. Jaz kar malo pogrešam preditve zunanje v naši občini, ker sem tudi kot občinski službenec zadolžen za izdajanje dovoljenj.
In kdorkoli se bo imel, bo bil tako pogumen, da bi kakšne preditve pač izvajal, ne se tudi obrne na občino, ne, da mu pomagamo, bomo pogledali za te zakonske podlage. Seveda vsi državni organi zdaj malo bolj podrobno spremljajo te omejitve, tako da bomo probali skupaj nekaj natuhtati, no, kar se tiče teh zapor, pa kakšnega hrupa, pa tako naprej. Je pa res, da če so kakšne izredne preditve, je treba seveda to na upravno noto prijaviti. Ni dovolj policija, no. Tako da, če kaj vprašanje, se pa borite tudi na občino oziroma name, no. Ja, hvala. Hvala. Tudi, ja, želela sem še enkrat poudariti, da bodo seveda tudi vsi, ki so kakršno, ki so predstavili svoje projekte, veseli vseh vprašanj, tako da, kar pogumno. Če pa ni nobenega vprašanja imel, trenutno. Aha, jaz bi imel eno vprašanje za gospo Avsec. Prej je imela na prezentaciji objavljena nekaj izobraževanja za zbore. Pa jaz tega nikjer še nisem zasledil, no, če bi lahko to se dobili nekje po elektronski pošti ali kakorkoli. Mi pošiljamo vsa ta povabila, razpise, pošiljamo na predsednike zborov, ki jih imamo zavedene v naši bazi. Mi smo za tole Grasijevo poslali, mislim, da par dni nazaj. Za Damjana Močnika bomo poslali v ponedeljek, tako da to boste pač dobili, oziroma zdaj, iz katerega zbora ste vi? Kulturno društvo Simon Jenko, LPZ Medvode. Ja, ja. Se, ampak vas imamo, mislim, vas zavedeli ja, kot podpredsednika? Sem dobil mail, sem njih prejle gledal 1. marca, a ne sam jaz iz tistega maila nisem nič najdel, no. Se upravičujem. Mi smo to včeri smo pošiljali v bistvu za tale pogovor za Grasijevo, ko bo v... Ja, potem pa nisem dobil, ali pa pomotoma pobrisal, no. Preverila, no, ja. Bom preverila, sicer pa mi vsa ta vabila, vse te razpise pošiljamo v naše baze naslovov, ki jih imamo za predsednikom, a ne? Zbor, ja, ja, sej, ali pa društvo, sej, ali kakorkoli. Potem... In če se karkoli spremeni, potem vas prosim, pošljite tudi spremenjen naslov. Včasih se kakšen predsednik zamenja, pa mogoče potem ne pride do ta prave osebe. No? Tako. Ja, to, ja. Ja, pač za vse, a ne? Ker mi ne moramo spremeniti, ne vemo, kaj se spreminja v društvih, tako da... potem vas prosim, ja, da vi sami potem to o tem obvestite, ne, o kakršnokoli spremembo v društvu, glede obveščanja. Bom preverila še enkrat prav v ponedeljek in vam potem to obvestim. Ja, dejte prosim. Hvala. Ja. Hvala za vprašanje. Je mogoče kakšno vprašanje na temo skupnega gledališča? Ali pa kakšen izraz navdušenja. Jaz bi ga izrazil, če bo. Tudi jaz izražam navdušenje. Aha, gospod Vencel. Ja, jaz bi eno samo tako bolj pomislek, ne samo glede Združenega medvoškega gledališča, kot smo napisali, ampak vseh prireditev pravzaprav. Glede na to, da lahko pričakujemo, da bo bolj kasno letos razpis. Ne? Pomeni, da je zelo težko nekaj načrtovati, ko ne veš pravzaprav, s koliko lahko razpolagaš. Zmeraj, saj doslej smo delali tako, da smo pač počakali, da se je razpis izteku pa ali pa približno nekak smo pa tudi že na neke stvari smo pa lahko računali po pravilniku v sorte. Ne? Tako da je sam nekak eno vprašanje je v tem, a je kdo o tem kaj je razmišljal, ker bi nam recimo v našem primeru sigurno olajšalo projekt, če vemo, da imamo neko
nek dogovor o tem, da občina bo sofinancirala določen projekt ali pa recimo našega. Hvala. Hvala za vprašanje, gospod Čupan. Ja, če lahko jaz odgovorim, pa bom začel, ne bom začel pri financah, ampak bom začel pri tem, da izrazim navdušenje, kot je Lucija rekla, nad tem projektom. Meni se res zdi vsa čast. Ne vem, kdaj je bil ta zadnji tak projekt zastavljen. Je bilo to leta in 90 v Turencu. Po mojem, da je bil to zadnji tako vsemedvoški projekt, kot kapo dol tistim, ki ste se to spomnili, ekipi, ki na tem dela, in mi vas bomo suportirali ne 100, ampak 200% pri tem, da se ta projekt izvede, ker ne bo dober samo za naše občane, pa za Medvode. Medvode take projekte nujno potrebujejo, ampak bo odličen tudi za povezovanje kulturnih društev. To je največja zadeva v zadnjih 20 letih zagotovo, vsaj tako, kot je bila predstavljena, pa tako, kot je zastavljena. Ampak vsem, da grem malo na finance, nikoli ne te od mene slišal, da je vse super, mogoče jaz gledam to malo drugače. Jaz sem prepričan, da to tak projekt, ki bo v veliki meri tudi pokril svoje stroške. Recimo, jaz mislim, da mora biti planiranih vsaj 8, 9, 10 terminov, da bo to ni tekst, seveda ni neka komedija na prvo žogo, kjer bi te razneslo od smeha pri kralju Ojdipu, ampak vsem mislim, da bo to zelo uspešen projekt, tako da en del se bo, po moji oceni, vsaj polovica stroškov bo pokrita iz naslova inkasa. Ostalo pa je moje razmišljanje tako, zdaj govorim brez, da bi bil usklajen z javnim zavodom Sotoče, da se razumemo, to je stvar, o kateri bomo sigurno se še pogovarjali, ampak glejte, tamle je bilo navedenih 6-7 kulturnih društev v Medvodah. Mi smo javni zavod Sotoče kot občina, kot občani ustanovali za zadovoljevanje javnega interesa na področju kulture. Kaj je lahko večji javni interes kot to, da pride do taga združevanja društv, da pride do takega sodelovanja med ljudmi. Jaz mislim, da tukaj bomo občina in javni zavod naredili vse, da vas suportiramo, in jaz bi pravzaprav fokus suporta in če hočete tudi financ prenesel iz razpisa bolj direktno, ne. To je projekt, ki mora biti del preko strokovnega sveta za kulturo, mora biti del kulturnega plana za leto 21 v Medvodah in najbrž eden krovnih projektov. Tako da jaz mislim, da skozi to bi tudi en levji delež, ker kakorkoli obračamo, vsi vemo, da nekega tako zahtevnega projekta pa ne moremo skozi razpis zapeljati. Ne. Na razpisu veste, da so največje vsote, ki se dobijo tam 2000-2500 evrov za en projekt, če bi šli z njim na razpis za prireditve, ker mogoče sploh ne bi bilo slabo, ne. Če bi šli tako gledati, tam dobite lahko maksimalno ne 3500, tukaj bojo stroški seveda čist drugačni. Ampak kot je prej že Gregor rekel, ne, on se ni pohvalil, kako ima v malem prstu vse gospe na upravni enoti, ki izdajajo soglasja za zapore, ker vejo, da je kredibilen sogovornik. Ampak, a veste, to so take zadeve, kjer vam bomo definitivno pomagali, ne. Od zapor Medvoške ceste, pa ceste komandanta Staneta, do najbrž enega dela stroškov, ki bo povezan z samo pripravo prireditvenega prostora, pa to tukaj lahko računate na nas, mi pa računamo na vas, da bo ta projekt zaživ. Hvala. Lahko jaz samo na hitro, ne, jaz se upravičujem, nisem pravzaprav hotel reči, da sprašujem po financiranju našega projekta, jaz sem ga dal bolj kot model, pa jaz upam, da tudi tako razumete, meni se zdi to dobro, da občina zdaj na nek način tem projektom, ki v teh časih že tlijo in delajo, prisluhne, ne? Tako kot se da recimo nam prisluhnali, je prav, da seveda preden pride razpis, da se mečkam, saj ta, neka tiha podpora, da je zadaj, da je v redu s tem projektom, ne? Ker seveda vemo, da včasih vsi projekti, ki so na razpis prijavljeni, ne pridejo skozi. In marsikjer projekt se potem ne izvede. Taka so bila dejstva doslej. Je pa res to, da projekti, ki jih zdaj tukaj delamo, so na nek način specifični. In tudi tukaj je bila naša ideja o tem, da čim več društev vendarle deluje in da so gledalci. Ker se pa tiče inkasa, je glih tako problem, ne?
Število gledalcev bo tudi verjetno še omejeno. Odziv župana, potem je pa gospa Sabina še prosila za besedo. Ja, hvala lepa. Smo se absolutno razumeli, nič narobe. Jaz še zmerom mislim, da bo odziv gledalcev veliko večji, kot si predstavljate. Zato mislim, da bo terminov potrebno dovolj. Računajmo, da jih bomo 100-150 najbrž lahko, do 500 najbrž še ne bo dovoljeno, ampak 150 bi jih pa najbrž lahko šlo. Zdaj, kar se projektov tiče, jaz verjamem, da sredstvo nikoli ni dovolj, po drugi strani pa tudi kvalitetnih projektov ni brez števila. Tudi toliko iskreni moramo biti drug do drugega, da vemo, da so projekti tudi po svoji teži zelo različni. Ne? Da se da, da nekdo lahko nek mini projekt izvede s 1000 evri, so financiranje občine, pa bo čisto ok, ker je tudi narava dometa tega projekta toliko manjša. Ne? To, kar ste vi izpostavili, to je pač, kot sem rekel, največji projekt v zadnjih 20 letih. In glede na to, koliko društev bo upletenih, noter si predstavljam, da kapacitete društev niso neizmerne in da bo redko kjero društvo upalo zraven še 4 projekti kandidirati, ker bo leto 21 bolj leto konsolidacije pa tega. Si pa želim, ja, delim to željo z vami, da bi pa uspeli nam podpreti, kar se da veliko teh projektov. Mislim, da ni nujno, da bo razpis, da je zelo, zelo grozno pozen. Se pravi, zdaj le bo zadeva sprejeta, potem bo pa sama ta digitalizacija niti... Evo, Martina me je odrešila, torej konec marca nekako se že načrtuje, ker se veste, mi razpis odpremo, potem pa te zadeve ponovat pri kulturnem razpisu se najdlje teče, vlečejo pri ocenjevanju, ne toliko pri samem tem razpisu. Pri digitalizaciji bo pa stvar bi naj bila, ker precej hitrejša, ne? Ker vso tisto prevajanje, ki je bilo zdaj potrebno iz papirja v Excel in tako naprej, vsta vmesen čas bomo zdaj preskočili oziroma bo že narejeno pri, ko bodo vloge oddane. Tako da jaz računam, da realno gledano ne pomeni, da bojo rezultati razpisa kaj pomembno kasnej od tega, kar se bo realno dal delati, ne, sej razpis. Tudi če bi zdaj le imel rezultate, nam kaj dosti ne pomaga, ker pravoresnih sredstev zdaj le niti še ne moramo zapraviti oziroma koristiti. Tako da jaz verjamem, no, da se bo dal veliki večini projektov letos prisluhniti. Še Martina ima dopolnitev, če smem. Ja. Začnite pa že razmišljati, kaj boste prijavljali, da potem ne bo časa zmanjkal, ko bo treba prijavo oddati. Tako da, kakšen brainstorming pa Zoom vseh članov, pa to je pa zdaj verjetno že nujno potrebno, ne glede na to, da bomo ravno kar 10. marca. Ja, pa tudi marci so v bistvu časi občnih zborov, če bi mogoče še to dodali, ko se pač že zaradi samega iPasa v preteklosti, ne, zdaj sicer zaradi razmer verjetno boste jih predstavili na kasnejše čase, ne, ali pa mogoče kakšne dopisne sestanke lahko v društvih izvedete in ugotovite, kakšna klima je, da se boste videli, kaj pojavi. Dobro, hvala. Še gospe Sabini dajem besedo, potem pa še gospe Avsec. Pa še enkrat vas pozivam, če imate kakšno vprašanje, da mogoče kar vnaprej napišete v komentar oziroma v chat spodaj, da vas ne bomo slučajno zgrešili. Sabina? Ja, jaz bom se tle navezala na odgovore, ki ste jih že dubili. Sigurno bo eden temeljnih ciljev, ki jih moramo dati v strategijo razvoja kulture za naslednje leta, prepoznavanje potreb lokalne skupnosti in prepoznavanje kvalitetnih projektov, perspektivnih projektov. Ne? In to je tudi naloga zavoda Sotočje. Ne? Tako da vedno smo veseli predlogov. Vsako leto pozovemo vse za predloge, za sodelovanja, in lahko rečem to, da imamo jutri strokovni svet, sejo strokovnega sveta, kjer bomo prav potrjevali plan dela za leto 2021. Vsi ste že oddali predloge. Letos jih je kar 9. Lahko rečem, tako kot je že takoj na prvo oko vidno, da je zelo malo od tega kvalitetnih, tako da... Tukaj sigurno dobijo našo podporo projekti, ki so prepoznani kot kvalitetni in perspektivni.
Jutri bo tudi več znano, kaj je potrjenega se strani strokovnega sveta, tako da potem pa seveda so nadaljni pogovori, predstavili ste nam že projekt, nadaljni pogovori pa seveda mi smo podpirali projekte na različne načine, ne? Od strokovne pomoči do recimo prijav za določene prireditve, do infrastrukture, do opreme, ki jo imamo na voljo. Marsikaj je možno, treba se pa dogovoriti. Imamo odlične kanale oglaševanja, tudi vzpostavljamo nove komunikacijske kanale in tako naprej, tako da tukaj je pač dejansko stvar dogovora, do koriščenja infrastrukture in tako naprej. Ne. Tudi druga stvar, ki sem hotela reči, je to, da vedno pravim, da lahko pomagamo pri napisati kakšno prijavo na razpis, ne. Ker tudi sami, ki vodimo in smo zraven, jaz osebno pri razpisih vidim, kako včasih pride do nekih banalnih zadev, ki ti kot ti tam sediš, veš, kaj je nekdo hotel napisati, pa ni napisal in tle ne moremo zdaj le posegati v to, kaj je kdo želel napisati. Napisano je, kar je napisano. Ne? Zato mogoče tudi ten predlog, da če želite, lahko pridete, pa se tudi pomaga pri pisanju, pri nekako usmeritvi, kako se napiše prijava. No? Vse vam ne bomo mi pisali, ampak to je kot nek del izobraževanja tudi za digitalne razpise in te zadeve. No? Ker ja, razpis je kompleksen in marsikdaj se katera zadeva nepravilno interpretira oziroma je treba vedeti, pri katerih odgovorih se dobivajo točke in pri katerih ne. To je pa tist problem, do katerega potem prihaja. Ja, je pa še tukaj ena zadeva, ne? Pri teh projektih je treba zelo jasno vedeti, kje so časovne meje. Ne? Namreč, tudi v zgodovini, ko je naš zavod sodeloval z nekaterimi društvi in to je prihajalo do tega, da pač zadeva ni uspela, ker enostavno ni mogla biti pripravljena v nekem določenem času. Tle pa treba res biti nekako natančen, saj recimo primer, če se lotimo konkretno tega primera skupaj, ne, in konec maja ali pa začetek junija ugotovimo, da pa to ni možno izpeljati, je potem, da bi postavili v nek prostor neko drugo dogajanje zelo, zelo težko načrtovati, saj takrat je praktično nemogoče. Kaj to pomeni, da nek določena želja po dogajanju, recimo, če imamo željo postaviti dogajanje na tržnici, ne, bi ob tem potem malo zamrla, no. Tako da je treba zelo realno pristopiti k zadevam, no, pa res razmisliti, kaj je možno, kaj ni možno in kje so res tiste časovne meje, ne vem, od jutri naprej moramo to pa to pa to, če tega ni narejena, smo presegli neke nivoje, no. Tako da samo na to sem hotela opozoriti. Tukaj smo pa tudi spet mi lahko nastopimo kot pomočniki, ne, pri tem, tako da ne bom več. Hvala. Še gospe Osec bi dala besedo, verjetno se vam že malo mudi domov, ne? Če mi boste dali potrdilo, je ok. Ne, samo ura je 15 čez 8. Ja, skratka, jaz bi rada izrazila moje navdušenje res nad vsem tem, kar sem slišala danes, iskrene čestitke, toliko odličnih, res odličnih projektov, raznolikih, kompleksnih, ki tako da vidimo, da nekako ta korona čas vas ni ustavil, da ste aktivni, da snujete, da razmišljate, da ne nazadnje tudi prilagajate svoje dejavnosti na čas in da je to čas resnično, ki je pomenil tudi nek premislek, kjer smo lahko se pač usmerili v neke druge stvari in vse to, za vse te projekte, ki sem jih slišala danes, iskrene čestitke, pa verjamem, da jih je še veliko takih, ki jih pač danes nismo slišali in predvsem se mi pa zdi dragoceno tukaj v Medvodah, ta povezanost, ki jo čutim med vami, tudi s temi vašimi kulturnimi klepeti in seveda verjetno za neko krovno organizacijo, Sotočje Medvode, ki jo imate za vse to ki, in tako nekako se mi zdi, da je to zelo ena velika dragocenost, no? Da sodelujete, da ste povezani, da se tudi število na drugi strani ekrana vas je kar nekaj, tako da vidim, mislim, zame je to zelo
pozitivno in se mi zdi, da daje neko upanje in, in optimizem in vero v naprej, da bomo pač nekako zmogli in zaživeli čim prej spet, kot je, je treba pač v živo in v interakcijah. Tako da res, resno hvala vam za vse te odlične projekte, za vse, kar sem pač imela priložnost danes slišati. Tako da pa uspešno pri vsem tem, kar, ste, kar načrtujete, no, kakorkoli. Hvala tudi vam, seveda, z naše strani, da ste se in danes vzeli čas in bili tukaj z nami in tudi sicer hvala vam in območni izpostavi JSKD, da nudi, kar nudi. Ja, mi smo tukaj za vas, tako da karkoli, kakorkoli lahko sodelujemo, veste, kje smo, tako da podpiramo vse. Hvala. Imamo še eno vprašanje od gospoda Morna. Pred tem sem samo še bila opozorjena, da vam, vam povem, da če slučajno kdo želi dobiti posnetek današnjega večera, lahko napiše Sabini, predvidevam, in bo ona posredovala. Recimo, če kdo iz kakšnega kulturnega društva ni mogel biti tukaj ali pa kaj dazga. Ja, gospoda zanima, kdaj okvirno bo objavljen poziv za člane razpisne komisije. Bo to Martina odgovorila? Lahko, lahko bi tudi župan. Istočasno, ko bo šel ven razpis, bo šel poziv tudi za člane komisije in v času, ko se boste prijavljali na razpis, bomo mi verjetno izbrali tudi komisijo, ki bo ocenjevala potem prijave. No, hvala. V redu. Je odgovorjeno. Še kakšno vprašanje? Imamo še kakšnih 10 minut, recimo, če se slučajno še kaj odpre. Morda od tukaj prisotnih kakšno vprašanje? Še kakšna ideja, kakšna pobuda? Lahko še jaz? Ja, seveda. Jaz bom sam... Ko sem poslušala Gregorja za branje drevesov, se mi je utrnila ena lepa misel, ki sem jo prebrala pred kratkim. In sicer, drevesa so pesmi, ki jih zemlja piše nebu. Ja, imate kakšen komentar? Ne. A ja, je. Aha, pa res. Aha. Slabo videm, vidiš. Ja, na kulturno akcijo stiči. Ja. Je potrebno še kakšna drevesa zasadi, da bo teh še več pisem, več. Ja. No, če ni nadaljnih vprašanj, zdaj še zadnja priložnost. Sicer pa se prav lepo zahvaljujem vsem, vsem gostom, organizatorjem, tukaj tehnični ekipi, skratka vsem vam, da ste prišli oziroma se priklopili, da smo lahko imeli ta kulturni pogovor. Zdaj vsi se trudimo biti optimistični in ja, mislim, da seveda vsi upamo, da čim prej se nekako vrnemo normalo in da lahko to, o čemer zdaj en let govorimo, tudi začnemo izvajati. Hvala še enkrat. Ja, za posnetek napišite Sabini, sicer pa lep večer še naprej in se vidimo kmalu. Hvala, adio. Prešla. Hvala, čau. Francel, živjo. Kako si mi?